Ček pa Golubović. Ja od spodje ne igra za Rijeku. Evo, čak. Ja ne gledam na najbolji u... Lep dobro večer, spoštovane dame in cenjeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa. Dobrodošli na Sportklubu. Nov teden je za nami. Ogromno zanimivega dogajanja na naših nogometnih igriščih. Morda celo več, kot smo pričakovali. Tudi nekaj, bom rekel, malce ne nogometnega, ampak vse na nek način se zdi, da sodi v to čudovito igro, kateri posvečamo dejan več kot 2 uri. Vsak teden in še nekaj, na kar te nisem opozoril, ne, počasi gremo tudi k naši prvi obletnici. Ampak ne vem, če se ti datuma spomniš, ne. Sam se, nismo še tam, bomo pa kmalo, ne pa še naslednji teden, to pa priznam. Kmalo. Dobro večer, najprej seveda tudi iz moje strani. Malce se mi zatika jezik, ker sem se danes poglobil nekoliko v to opravo Mihe. Najbrž vidite, da je nekaj posebnega. Miha ponavadi si uporablja države, v katero državo ta styling. Kje smo? Bili smo v Serie A, bili smo na Poljskem, mislim, da tudi v Ligue 1. Ja. Ne vem, nekako se mi zdi Bundesliga. Ole, kaj pravi? Bundesliga. Aha, zdaj, ko smo Oktoberfest. A, to je to. Evo. Samo še pivo ti manjka. In... Gareth Southgate, pravi kolega Srečko Ferleš, ki je v tem vikendu pretekel svoj prvi maraton, 42 km. Mimo sicer ne verjamemo, ampak legenda težko. Pravi o tem, da naj bi jih, čeprav se ne zdi ravno kot najbolj pripravljen član naše ekipe, skratka dobro, pustimo se skupaj. Ogromno, prepričan sem veliko, pravzaprav dobre vsebine v današnji oddaji, super gosti, od prve do zadnje minute tudi vklopi na sam teren. Skratka, vsega bo veliko, zato zdaj nam lahko želiva samo eno dobrodošlico vsem skupaj. V oddaji pod prečko. No in v oddaji pod prečko danes, kot ste seveda že vajeni, pregled vseh tekem minulega 14. kroga. Danes sta bili odigrani 2 oziroma 1,5, če sva posebno natančna. Kmalu se bomo preselili v Domžale, tam že čakata Zoran Zeljković in Nermin Bašić, trenerja Kopra in Radomelj, kajti to je bila zadnja tekma, ki se je končala pravzaprav pred nekaj minutami, 2-2 je bilo. Jasno, da se bomo selili tudi v Maribor, Martin Milec je dal zanimivo izjavo, videli tudi zanimivi grafični izjavi sedanjega in nekdanjega športnega direktorja Maribora, slišali tudi Dušana Kosiča, pa Mirlinda Dakoja, jasno govorili bomo o tekmi med Taborom in Muro. Nismo pozabili na Mirana Srebrniča, ki je z Goričani vzel točko Olimpiji. Tu so pa seveda tudi vse ostale naše redne rubrike, najgol, najobramba, seveda Jakov Fantasy kotiček in pa danes sodniški pogled z novim gostom, z Damirjem Skominom, kaj ne? Ja, drži, tudi ta zadeva še pride malce kasneje. Vemo, da se je kar močno zaiskrilo v Gorici, na obračunu Gorica Olimpija, zato čakamo seveda tudi na pogled samih sodnikov na to celotno situacijo, kdo vidi, kdo ne vidi, kdo naj bi videl, kdo mora koga opozoriti, skratka kar nekaj. Vprašanje se je odprlo ob tisti situaciji Matevža Vidoška. Ampak preden se preseliva v Domžale, Miha, morava predstaviti tudi naša, bom rekel, znova eminentna gosta, ki že kramljata. Topo pozdrav Senijadu Ibričiću, športnemu direktorju Domžal. Lep pozdrav za vse. In pa seveda tudi Erminu Rakoviću, našemu nekdanjemu reprezentantu. Zelo nas zanima, Ermin, kaj zdaj počnete, s čim se zdaj ukvarjate, je trenerski posel tista glavna preokupacija. Vem tudi, da niti ni minilo toliko let, koliko ste odigrali zadnjo tekmo, tako da nas vse to zanima za začetek. Pa, dober večer, prvo vsem skupaj. Moram reči, da sem se nekaj časa lovil po karieri, kaj bom delal. Mogoče sem se na začetku slabo odločil, sem šel prvo v agente in tukaj sem videl, da nisem lih nekaj za ta posel. Tako da sem nekaj časa sem rabil, da vidim, kaj bom delal. Tako da sem se pol odločil, da bom naredil licenco za trenerja in dobil šanso pri mladincih, mislim pri U14 Olimpije. In sem pol prvič videl, da lahko
da imam ta, da mi je to fajn delati in potem šel na svobodo, mladince sem imel svobode, zdaj pa se najbolj počutim kot manj člane Ljubljane, sicer smo na najnižji točki, ampak... Ampak najviše uvršeni. To je res. Prvi smo na tabeli, tako da imamo svoj cilj, imamo eno dobro ekipo, zraven, ko je tudi, bi se lahko zdaj zahvalil vsem, ki me sponzorirajo v takih situacij, v peti ligi, da se tako dela na takem nivoju velikem. Za tako ligo, tako da se zdaj rezultati že vidijo po enem letu in pol dela. Tako da imam svoj cilj, tako moj cilj je, da bom bil enkrat trener prve lige. Začel sem pa na najnižji točki zaradi tega lih, da se naučim. To je to, no. Ermin, tule za menoj, ne, že lahko vidimo eno izmed fotografij iz časa, ko ste še dost aktivno predvidevam brcali. Danes še brcate kaj? Ja, bolj slabo, da on sam tenis igram, tako da imam dovolj treningov že tam, pa z njimi malo igram, tako da mi je to dovolj. Aha, jaz pa sem mislil, Ermin, ko sem vas nazadnje srečal, da ste se malce tudi v košarkarske vode podali, glede na to, da ste bili v družbi našega nekdanjega izjemnega košarkarja pri Novomeški Krki, Dejana Jevtoviča, pa sem mislil, da kot center on potrebuje kakšnega dobrega peka. Pleja, drugače sem tudi košarko igral na revijalni tekmi. V Stožicah, tako da sem bil lahko plejo, mogoče igral, ampak samo na rekreaciji. Ja, super. Tule vidimo v zadju še nekaj slik, bolj zeleno so obarvane, bile so seveda tudi vijolične, pa rumene, marsikatere, no svoj bomo obdelali karijero Ermina Rakoviča, zagotovo pa seveda tudi karijero Senijada Ivričiča, ampak Senijad, najprej nam povejte, katero uro zdaj čutite, glede na to, da ste se pravkar vrnili iz Argentine? Kaj se vam zdi, da je jutro, noč, dan? Še enkrat z moje strani, lep pozdrav za vse. Ne, ni v redu, takoj sem se prilagodil na našo uro in mislim, da zdaj je vse v redu. Pa še si jajn rezultat, ne, ko ste prišli domov, Maribor, Domžale, 0-3, kje ste bili, ko je bila ta tekma, ste sploh lahko karkoli spremljali? Na tekmi, takoj direktno iz Rio de Janeiro, ne, iz Buenos Airesa sem prišel v Zagreb in sem išel na tekmu, tako da nisem ni ženu, ni otroke videl, nek sem išel na tekmu in mislim, da je na kraju bilo zelo uspešno za vse. Najprej na fuzbol, šele potem žena. Obvezno, iz fuzbola na fuzbol. Bomo pa videli, Senijad, nekaj fotografij iz Argentine, kjer ste sodelovali na tekmi nekih, bom rekel, nogometnih zvezdnikov. Tule se lahko umaknem. Gospoda na vaši levi, verjetno poznate vsi, ne? Zelo dobro. Ne? Ja, Senijad, to je veliko nogometno ime. Še dobro zgleda. Se je boljše kot prej. Boljš kot pegavc. Senjec, zakaj je pravzaprav šlo, no? Pa pogledajte, jaz sem išel tam na vabilo predsednika UEFA in mislim, da smo imali eno super družbo. Ja, tule vam vidimo tudi. Ja, vidite, en velik človek in mislim, da mi je bila zelo čast, da sem bil v tem društvu tam. Ampak igrali ste pa proti argentinski ekipi nekih združenih nogometašov ali ste se malce pomešali vse skupaj? Ne, mi smo imeli svojo ekipu, mi smo predstavljali kot UEFA in reprezentancu veteranov Slovenije. Igrali smo prvu tekmu s veterani River Plate, a druga tekma je bila, ko ste rekli, mešanci Argentince. Tako da... In izkupiček rezultat? Piček, moram priznati, da smo to doživjeli, da su nam oni učistite, da smo vse zmagali. Ja seveda, sploh ni minilo samo nekaj mesecev od tega, odkar je Senijad uradno obesil kopačke na klin. V formi sem še malo, ja. Tako da je v izjemni formi, tule ga vidimo tudi v opravi, pa se bomo zagotovo tudi o tem še malce pogovorili kasneje, tule še enkrat s predsednikom Evropske nogometne zveze, gospodom Čeferinom. Mi pa se bomo zdaj počasi preselili v Domžale. Aha, naj obveščajo, da gostje še niso pripravljeni. Vseeno pa lahko izdava, da se je tekma končala z izidom 2-2. Jasno, da ste jo spremljali v neposrednem prenosu na sport klubu. Pri čemer lahko pogledamo rezultate tega
tega 14. kola prve lige Telemach, kasneje tudi Lesico, videli boste, ali se je kaj spremenilo potem, ko smo bili na zadnje skupaj. Torej, Maribor, bravo, 0-3, Tabor, Mura, 0-4, vsi štiri goli so padli že v prvem. Maribor, bravo, Domžale. A, se opravi, Domžale, res je. To moramo popraviti. Domžale, 0-3. Zdaj ne vem, ali ste to športnemu direktorju Domžal namenoma. Ja, vredno. Zdaj smo ga malce preizkusili, če spremlja zadevo. Vsi štiri goli Mure v prvem polčasu v Sežani. Če je tukaj. Je. Gorica, Olimpija, 0-0, pa čeprav Dejan bi lahko rekli, da je tudi 1-1, 2-2 ali pa celo 3-3. Ja, v bistvu krasna tekma, manjka nenavadnega zadetek. Ne. Ja. Bravo, Celje. Tule aha, to boste pa mene vprašali, če vam ustavlja. Tule smo nič, tudi pa. Bili 2-0, 1-0 je bil prvi polčas, danes se je ta drugi polčas šele igral s ponovljeno tekmo, oziroma ponovljeno nadaljevano tekmo in pa jasno še Radomlje Koper z 2-2. Lestvica. Olimpija je še naprej bolj ali manj gladko na vrhu z 11 zmagami, Koperčani z današnjim remijem 26 točk, točko so dobili, enako tudi kot Olimpija, torej se tu razlika ni bistveno spremenila oziroma nič, potem pa Celje, Mura, Domžale, bravo, Maribor, tole je že prišlo do izenačenega izkupička točk, Radomlje, točka danes, torej ena več od Gorice, glede na prejšnji, oziroma ne, enako, kaj govorim, ker je tudi Gorica remizirala, skratka in Tabor, ki ostaja zadnji z 8 točkami, z eno zmago, 5 remi in 8 porazi. Ja, se pa prednost Olimpije ni nič zmanjšala. Ja. V primerjavi s Koprom je ostala enaka, se pa povečala celo v primerjavi s Celjani, so pa pridobili v in tem z Mariborom predvsem. Muraši, Domžalčani in nogometaši Brava, ki so seveda zmagali proti Celju danes v tem drugem polčasu z 2-0. Režija, že imamo morda v Domžalah kakšnega gosta, ja, tule ga že vidimo, trenerja Kopra, Zorana Zeljkovića. Upam, da nas Zoran sliši. Zoran, dober večer v Domžale. Dobro večer, dobro večer. 2-2, dajali smo delitev točk, 2-krat ste vodili. Jasno, Koper je, ne glede na to, da je gostoval, bil v vlogi favorita v Domžalah proti Radomljanom. Omenil sem že 2-kratno vodstvo. Kako ste na koncu zadovoljni s to delitvijo točk? Ja, sigurno, da nismo zadovoljni. Mislim, da se nam je, če se ne motam, prvič zgodil, da smo po nekem vodstvu nismo obdržali pač teh 3 točk. Žal dan smo storili preveč napak, bili zato kaznovani in mislim, da je rezultat na koncu raven. Zdaj, to lažilna nagrada je lahko samo to, da se pa vendarle razlika med prvim in drugim, vi ste še vedno na drugem mestu, ni povečala. Ja, vedno je lahko slabše, lahko bilo pa tudi boljše. Tako da, se pravim, na koncu moramo biti zadovoljni. Tok napaka, kakor smo danes naredili, ponovno tudi lahko zgubiš tekmo. Najbolj važno je, ko ne moraš zmagati. Da ne zgubiš in nažalost pač moram biti zadovoljen. Zoran, v zadnjih 3-4 tekmah ste kar močno rotirali, predvsem zadnjo linijo. Gre za kakšne posebne probleme, vaše zamislice? Vemo, da nekateri nogometaši niso zdaj poleg ekipe. Pa ne zato, da bi vas zdaj navlekel na to, da morate iskati razloge, ampak dejansko, da nam razložite, zakaj vse te rotacije, oziroma kako se zdaj lahko in kaj imate sploh na voljo, da se stavite zlasti zadnjo obrambno linijo. Danes smo videli tudi Lazio, mislim, da prvič v državnem prvenstvu od prve minute. Ja, pač imamo neke težave normalno, tako kot vsaka ekipa, ampak jaz prevzemam odgovornost, dobro sem se zavedel, da štartamo z 2 mladimi centralnimi branilci, ampak verjamite mi, da nista bila ona dva, bom rekel, ključ naše igre celotno, kot cela ekipa smo storili ogromno napak in to, če bomo hoteli se boriti za vrh in prijeti na vrh, bomo pač mogli popraviti. Zoran, v naslednjem krogu vas čaka derbi, vem, da je zadeva še kar precej oddaljena, tako rečem 6 dni še do derbija v nedeljo, to bo tudi naša osrednja tekma s studijskim delom Olimpija Koper, obračun vodilnih v Stožicah, ne nazadnje tudi
dvoboj z enim od vaših bivših klubov? Ja, siguran je nek poseben motiv z moje strani igrati za Bežigradom, kajti v mladosti sem igral za Olimpijo, ampak se pravim, prvenstvo se na takih tekmah ne osvaja, mi moramo iti iz tekme v tekmo, zavedamo se, da bo proti Olimpiji zelo težko, ampak po drugi strani se pa zavedamo, da imamo tudi mi ogromno kvalitete in jaz pričakujem eno hrabro in dobro tekmo z naše strani. Zoran, najlepša hvala za tole oglašanje takoj po koncu srečanja in seveda veliko sreče tudi v nadaljevanju sezone. Hvala tudi vam. Hvala. Ja, Radomlje, Koper, 0-1, 7. minuta, Žan Benedičič za vodstvo Koprčanov. Krasen zadetek. Ja, vrhunski gol. V 23. minuti je Ouro izenačil z 11 metrovke, ki je bila dosojena dobro minuto poprej. To situacijo bomo kasneje videli v sodniškem pogledu. 56. minuta, Kotnik za 2-1, torej Koprčani so še enkrat povedli in potem 2 minuti kasneje nesrečen avtogol Maja Mittendorferja za končnih 2-2. Senijat, kako vi komentirate ta rezultat 2-2, ne na zadnje Koper, tudi vaša bivša ekipa. Radomljane pa verjetno dobro poznate, glede na to, da si delite stadion. Ma nič, iskreno nisam gledao tekmu in ne vem kdo je bio boljši, ampak će me prašati, mislim da je za nas najboljše da je tako završeno. Da gre ena točka v prazno, kaj ne? Seveda, ja. In delitev točke vsakemu po ena. Ermin, koliko časa imate vi spremljati prvo slovensko ligo? Vi se zdaj kot trener verjetno morate bistveno bolj ubadati z vašimi tekmeci, z vašo ekipo. Točno tako. Nimam dosti časa, ampak vsakeč, ko sem doma, gledam prvo ligo slovensko, tako da s tem nimam nobenih problemov. Ampak, na primer, danes nisem gledal tekme Radomlje, ker nisem mogel, ker sem imel trening, drugače pa gledam, če sem le Frej ali pa tudi, če grem na Bravo, ko tam tudi blizu stanujem, ali pa na Stožice, tako da spremljam prvo ligo. Vas kaj preseneča to, ta visoka prednost Olimpije po 14 odigranih krogih, 8 točk pred drugovršeno ekipo? Pa mogoče malo. Glede na to, da včasih taki čudni rezultati naredijo, pa zgubijo, pa take kikse, pa iz enega kiksa totalno drugačno tekmo odigrajo. Tako je, včasih me malo presenetijo, pa malo razmišljam o temu, kako lahko iz 6-1 derbi pol zmagaš. Tako no, imajo take čudne neke nijanse, ampak čestitam, mislim, prvenstvo je še dolgo, tako da fuzbal je specifičen. Lahko se ti podre čez noč vse in ja. Začneš 5 porazov, pride druga ekipa, ko bo 5-5 zmagala, pa zgubiš prvenstvo. Videli smo lanske, Koper je bil, sem bil pripričan, da bo bil prvak, pa je na koncu bil Maribor. Tako da nogometu se nikoli ne ve. No. Ja. Nermin Bašič bo vsak čas tudi na naši liniji iz Domžal, vidimo ga že. Gospod Bašič, pozdrav tudi vam najprej, dober večer. Tako kot je Dejan prejle dejal Zoranu Zeljkoviću, 2-2. Zdaj v koprskem taboru niso zadovoljni. Ste vi zadovoljni s tole točko? Predvsem lepo zdrav vsem. Mislim, da smo zelo zadovoljni s 2-2. Odigrali smo eno dobro tekmo proti kvalitetnega nasprotnika i predvsem bili smo borbeni, bili smo pravi, srčani, emotivni i to je Radomlje, kjer si želim gledati. Nermin, videli smo na koncu, je bilo nekaj nervoze, prejeli ste tudi rumeni karton, morda beseda dve več o tem, kaj vas je tam zmotilo v tisti situaciji? To je generalno, če si v nekoj lukni i porabiš toliko energije kroz cijel teden, pa te reakcije su... Moje su to normalne, jaz bi rekao, te akcije. Živim za futbal, živim s emocijama i evo, će mi vjerujete po tekmi, evo nisam dao izjavu, se opravičujem, imao sam puls 220 minuta, tako da sam emotivan, takav sam kakav sam i svoje emocije ulažem u svoj tim, u svoj klub jer delam i dan sam zelo ponosan da te fanti. Nermin, tale točka verjetno tudi iz psihološkega vidika. V vidu imam seveda nadaljevanje sezone, ker vas čaka izjemno pomembna tekma s Taborom konec
tega tedna, ampak ta točka verjetno iz psihološkega vidika ravno tako zelo pomembna. Nekoliko ste trpeli na koncu, videli smo, da je Kotnik imel zaključni strel, vratar je odlično odreagiral. Zdi se, da ste vendarle uspeli, ne glede na to, da ni prišlo do zmage, povezati v nekem momentu tekme zadeve, tako kot si najbrž tudi sami želite. Pa sigurno, bili smo zelo organizirani, nismo se hoteli upuščati v neko igro, ker bi odgovarilo Kopru, da gremo na vrat na nos v neki visoki pritisk. To imajo zelo, zelo kakovostno ekipo, sklope, fenomenale menjave i mislim da smo si odigrali zelo pametno. Mislim da smo si tudi mi neke priložnosti preigrali, nismo zadeli i na koncu, evo, Vela se iskazao, ampak eno piko, ali za me to piko vredno kod tri. Dobio sam svoju ekipu nazaj, dobio sam karakter nazaj, dobio sam gladijatore svoje nazaj u terenu i upam da to bo v nadaljevanju še bolje. Nermin, ali to pomeni, da pred naslednjo tekmo ne bomo slišali vaše izjave tik pred začetkom tekme, kajti vidimo, da ste malce vraževerni tudi v klubu, spremenili ste tudi govornika, da tako rečem, vse ste poizkušali narediti, da bi prekinili ta negativen niz. Ha, pa mene ne boste sigurno slušali, ker imam dva rumena kartona, tako da imam te težave i mislim da ću i do konca sezone imeti malo već. Kakav sam. I mislim da si danas nisam zaslužio tega, ampak respekt do sudnikovi, nimam tu kaj povedati. Danas sam bio vojni za svoju ekipu i potpirao sam svoje fantije, jer verjamem u svoj tim, verjamem da zmoremo i danas sam bio s njimi u terenu i rekao sam pre tekmo, će si u krizi, će si u nekoj črnoj lukni rupi, s fajtom izlaziš iz tih rezultatskih krize. Nobene lepote, nobene taktičke preveć zahtevne naloge, čim jednostavno. I moram vam reći, po tekmi za Bravo, kad smo to izgubili, sam uzeo za taj tjedan u sve planove, sve sam vrgnuo u smeti i rekao sam, zdaj pa gremo u kafano, gitara, večerja i smo se tako pripremali za ovu tekmu. I mislim da je u tom trenutku, kroz trenerski posao sam vidio da ne postoji ispravno i neispravno. Jednostavno moraš da imaš općutak za svoje fantije i usjedili smo se, povedali smo si kar si imamo povedati, smo bili složni uz gitaru, pevali smo i mislim da je to bio ključ za ovu tekmu. Jednostavno da sprostim svoje momke koji su dobri, dobro delaju i ne upam da bomo to piko uspjeli nekako nadgraditi. Če je naslednji tekme. Nermin, radi bi vas malce zdaj povezali s našim gostom u studiju, Senijadom Ibričićem. Zagotovo se dobro poznata, malce mu povejte, že dolgo ni bil v Domžalah, kako je v Kamniški Bistrici. Evo, nema struje, sve su nam isključili. Zdaj sam pod reflektorima tuž. Tako da, svjetska kriza je moramo štediti. Tudi Senijad želi nekaj reći, nekaj dodati. Hoto bi mu sam povedati da nič ne skrbi i ambasador in Splita te pozdravlja. Hvala ambasadori, veliki pozdrav nazaj za vas. Nermin mu... Pa sam rekao da se drži kitare, da je najdu recept za točke. Se pravi, čim več kitare, toliko več točke. Ste slišali? Ja, sam. Veste kaj, nije uspeh samo da delaš. Jednostavno moraš imeti taj občutak za te fantije, ki si želio. Moraš jednostavno probati iskati u sve rešitve i... Evo, upamo da smo ga najdili uz gitaru. Za to tekmo bomo nasledno bili uzbiljni spet pravi. Upam, da bomo zmagali. Ja, nasledna bo za vas zelo pomembna. Prav gotovo, kaj ti odhajate v Sežano že v soboto. Pričakujete, Nermin, da bodo vaši navijači potovali ravno tako na to gostovanje, glede na to, da so vas zdaj obiskali kar na treningu pred tole današnjo pomembno tekmo? Ha, to je veliki gest. To je navijače, ker imamo, smo zelo hvaležni i... Maju taj občutak i veliki input su nam dali pred trening, da verjamaju u to ekipu, da smo mi ti i mam občutak da imamo tekmu u Ameriki da bi prišli gledati. Tako da zelo sam im hvaležan i danas smo im vratili s borbo, predvsem s borbo, ja bih rekao srce na terenu.
Nermin, če zmagate v Sežani, se boste kar močno odlepili od zadnje vršenega tabora in ga pustili kar globoko zadaj. Remi ne spremeni ničesar v razmerju vaše prednosti do tabora, poraz pa tabor dvigne nekako blizu vašemu rezultatu oziroma točkovnemu izkupičku. Kaj lahko pričakujemo v smislu taktike z vaše strani? Igra popolnoma na glavo, na zmago ali malce bolj zadržano gostovanje? Pa lejte, ne bomo se bacali tako, mislim, na glavo. Moramo biti pametni, moramo biti strpljivi, ampak za te tekme se živi, za te tekme delaš i upam da bomo pravi. Don smo to teško tekmo i fant od 17 let, Zulić je odigrao jednu fenomenalnu tekmu. Tako da imamo mi ekipu koja si želi, imamo mi ekipu koja je rabila časa, i mi kao kod klub vemo kje nam je mjesto, vemo mi da nismo mi za Evrope, da nismo mi, mi smo tu jer moramo biti i tko se ponašamo i tako da zelo se zavedamo ko i kje pripadamo. Hvala lepa, Nermin Bašić, seveda dobre tekme, dobre nastope tudi u prihodnje u letošnji sezoni. Hvala vam lepa i lepo zdrav. Lepo zdrav. Tako, torej obdelali smo obračun med Radomljani in Koprčani. Gremo naprej. Bravo Celje. Bravo Celje. Tekma, ki se je začela pred včerajšnjim, odigral se je en polčas na stadionu Žako Šiški, hud naliv, veliko vode je bilo na igrišču, tako da igrišče ni dopuščalo igre tudi nadaljevanju tekme. Tekma se je prekinila, potem tudi se ni več nadaljevala, kot rečeno, in druge polčas smo videli danes. Bravo je imel prednost 1-0 proti Celju, ampak dosegel pa še en zadetek relativno v zgodni fazi tega drugega polčasa, ki se je igral danes in na koncu tekmo tudi pravzaprav brez večjih težav, če lahko tako rečemo, dobil z 2-0. Na tem dvoboju smo imeli tudi kolega Jako Kozmelja, ki se je po obračunu pogovarjal z glavnimi akterji, z Mitjo Križanom in pa Damjanom Vukliševićem. Poglejmo si, kaj sta imela povedati. Družbi še junak tega drugega polčasa, tekme med Bravom in Celjem, Mitja Križan, zadetek, ki je verjetno kar odločil tekmo, potem ko je Bravo vodil z 2-0, je bilo marsikaj laže. Kako ste vi predvsem videli tale drugi polčas? Ja, ta drugi polčas definitivno vemo, da sta bila dva različna. Igralo se je v različnih dneh, tako da pogoji so bili kontra, kakor so bili v soboto, tako da se je dalo igrati, ampak ta zadetek vemo, da je nekaj pomagal, ampak vemo, da 2-0 je najbolj težek rezultat. Oni ga zabijejo, so v naletu, ti malo psihično padeš, napadajo, ti moraš se braniti, tako da hvala Bogu, da nismo dobili gol. Zdaj, vaši zadetki so kar precej specifično razporejeni v prvi ligi. Tretji gol ste zabili Celjanom, bili ste seveda tudi del tega kluba v preteklosti. Kaj je na tem Celju, da Mitja Križan ne ravno vsele, ampak tako pogosto zadane? Ne vem, iskreno ne vem, ampak če bo tako v prihodnosti, da bom zabijal Celju, goli bo prihajali, ampak če Celju tudi podpiše. Trener Dejan Grabič je pohvalil vse vas varovance, da je to res obdobje, ko še raje, še bolj pridno trenirate, delate in da se to potem odraža tudi na igrišču. Jasno, govorimo o tem, da so rezultati zdaj v zadnjem obdobju boljši, kot so bili na začetku sezone. Kakšen je nekako vaš občutek, kaj se je spremenilo, v čem je Bravo danes drugačen, kot je bil recimo pred mesecem in pol? Ja, vemo, da smo menjali sistem na 4 od zadaj, 4-2-3-1, tako da vemo, da smo začeli boljše igrati, ampak rezultati nam niso šli na roko. Ampak trenerji so nam skozi poudarili, da je treba verjeti v to našo zgodbo. Mi, kot vidimo, verjamemo in nekako se nam je zdaj obrnilo in smo bolj razigrani, zabijamo gole. Od zadaj ne pustimo dosti nasprotnika, da si ustvari priložnosti in upam, da bo tako tudi v bližnji prihodnosti. Najlepša hvala in srečno. Hvala.
Dve zmagi in remi za Bravo v zadnjih treh krogih, razlika v zadetkih 8-1 in dvig na prvenstveni lestvici. Bravo je zdaj na šestem mestu, prehitel Mariborčane, enako število točk imajo Bravaši kot vijoličasti. Celjani so doživeli drugi poraz v zadnjih treh krogih, ostajajo sicer na tretjem mestu. Slišali bomo zdaj torej še izjavo celjskega branilca Damjana Vukliševiča. V naši družbi še Damjan Vukliševič, tekma, ki je igralci niste vajeni, po drugi strani pa tudi nekako tale drugi polčas, ko se je hitro nekako porušilo, kar ste verjetno načrtovali s tem golom Brava. Kako ste nekako vi, igralci, doživljali tole specifično tekmo? No, dobro, mi smo se pripravili za ta en polčas. Ko ste videli sami, smo šli kar dobro v ta drugi polčas. Imeli tudi to prekinitev na začetku, pol nas je ta gol presekal in je bilo vse težje. Oni so dobili krila. In težko je napadati proti 11 igralcem. Verjetno zdaj prihaja nekoliko drugačna tekma. Vemo, štajerski derbi, nasprotnik bo zagotovo drugačen, kot je bil danes Bravo. Kakšne so nekako napovedi, kje poiskati zdaj tiste dobre stvari, predvsem, ki jih morate sabo vzeti v to tekmo, ki prihaja? Pa dobro, kakor sem že rekel večkrat, mi moramo samo sebe gledati, iti iz tekme v tekmo in pripravili se bomo na Maribor, tako kakor na vsako drugo tekmo in gremo po 3 točke. To, da Maribor trenutno ni v najboljšem stanju, verjetno na derbiju ne bo prav veliko pomenilo. Mi se ne smemo ozirati na to. Vsi vemo, kakšen klub je Maribor. Imajo dobre igralce, ampak, kakor sem rekel, mi imamo tukaj svojo računico in gremo po zmago. Najlepša hvala in srečno. Hvala. Ja, kot je dejal Dejan, torej Bravo, trikrat zapored neporažen, visoka zmaga proti Olimpiji, remi z Domžalami in pa še današnja zmaga z te razvlečene tekme proti Celju. Imajo 5 zmag, 2 remija, 7 porazov, imajo enako 4 točk kot Maribor, so skupaj nekje na 6., 7. mestu s 17 točkami. Kako je vse skupaj videl Dejan Grabič, trener Brava? V naši družbi po koncu tekme domači sa tek Dejan Grabič. Gospod Grabič, čestitke najprej za zmago. Tekma dobesedno 2 polčasov. Vedeli ste, kaj vas čaka, vedeli ste, kakšno je izhodišče, pa me začetek zanima, kakšni dnevi so za vami seveda. Kako se pripraviti na takšno dvodelno tekmo? Ja, hvala za čestitke. Netipična tekma, prvi smo bili v tej situaciji. Nekaj smo se naučili iz tekme, mislim, da Radomlje Mura lani, ali da je bilo. Glede načrta, kako vstopiti v ta drugi polčas. Imeli smo dovolj časa za pripraviti se, spočiti in vedeli smo, da bomo lahko držali intenzivnost skozi celoten polčas, da ne bomo rabili menjati. Naučili smo se pa, da moramo res takoj avtoritativno nastopati oziroma biti toliko agresivni, da neko tehnico prevesimo na svojo stran, kar se tiče ajde načina igre ali pa plana. In tukaj moram pohvaliti našo ekipo, spet klub mladosti, neverjetno zrele odločitve, taktična disciplina, odločanje pod pritiskom, odločanje, ko smo sami na žogi, kapo dol, v glavnem res ponosen sem, no, na izvedbo današnjo. Kaj je tako drugače, kar se tiče Bravo v tem zadnjem obdobju, boljši rezultati, dvig samozavesti, je to neka stvar, ki ste odvignili skozi pogovore, skozi drugačno pripravo na tekmo? Bravo v tem obdobju deluje tako, kot smo ga vajeni, recimo z tistega dobrega obdobja lanske sezone. Mislim, ključna razlika. Jaz že takrat, ko rezultatsko nismo bili uspešni, smo mi po mojem zelo dobro igrali. In takrat je bil tudi manjši pritisk, malo medijski, malo okolja, da to pa ni letos ta Bravo, ampak žive in mrtve se šteje na koncu sezone in tukaj mi to vemo, smo ostali mirni in nadaljevali s tem, da smo se z rezultati, v bistvu z neko učinkovitostjo v napadu, počasi dvigovali in dvigovali samo zavest. So pa tekme podobne, mogoče ta današnja niti ne, ampak kakšne prejšnje, ko smo zmagovali, ko se vsakem trenutku lahko prevesi na eno ali drugo stran. In v tem trenutku imamo toliko samozavesti, toliko verjamejo v naš način igre, naši igralci oziroma tudi v načrt za tekmo, da je užitek delati, užitek teči, užitek se predajati ekipi. In to se vidi na igrišču. Najlepša hvala in srečno. Hvala tudi vam.
Zmaga Brava, torej z 2-0, David Flakus Bosil v soboto ter Mitja Križan v ponedeljek. Sta bila strelca, kot je dejal že Dejan Grabič, čudna tekma, a se vam je že kdaj kaj takšnega zgodilo v karieri, da niste končali tekme, da ste jo igrali naslednji dan ali še kasneje? Ne, ni nikoli v karieri se ni to zgodilo. V bogati karieri se Nijedu Ibričiću to še ni zgodilo, se je pa Erminu Rakoviću recimo zgodilo, da je bilo igrišče podobno poplavljeno, kot je bilo v soboto v Šiški, če se prav spomnim, v Barceloni proti Espanjolu, še v majici Olimpije, takrat ste pravzaprav bolj igrali vaterpolo kot nogomet. Ja, bilo je. Ja. Bilo je veliko vode, prekinitev, pa bilo je tudi Domžale Stuttgart. Isto, pred tekmo je bilo ful vode, tako da, ampak so gasilci rešili situacijo, tako da smo odigrali do konca. Samo v Barceloni je bilo še več vode, ja. Ampak takrat je bila tekma tudi prekinjena, ste jo pa še isti večer nadaljevali. Še isti, ja. Prekinitev, pa mislim, ne vem, ali se je končala tekma ali ne. Mislim, da se je končala, ampak vem, da je bila neka slaba izkušnja, ko smo v Slačilanci, ko smo hoteli mi, da prekinemo tekmo. Je sodnik šel ven na igrišče in je položil žogo in se ni odbila niti malo. Je samo ostala je v luži, ja. Ampak je rekel, vse imamo itak samo še 10 minut, pa itak že zgubljate 2-0, tako da bo te spadali. Vam je že napovedal. Ja, je že rekel, Nemci je bil sodnik, to nam pozabil, tako sem rekel, super, bravo. Od Mihe, nocojšnji kolega, Oktoberfesta. Ermin, bravo vam je blizu, ne? Tudi glede na to, da živite v neposrednji bližini, bom rekel, največkrat oko vržete ravno na njihovo delovanje, če sem prav razumel, razen seveda na klub, katerem ste sedaj. Kako vidite njih v nekem svojem sistemu, svojo idejo nogometno ali pa filozofijo celo Dejana Grabiča? Pa jaz se ne bi spuščal lih v njihovo filozofijo. Jaz bi lahko sam rečem to, kar vidim, kar spremljam, ker imam možnost iz balkona, da lih gledam kadetske pa mladinske treninge. Zelo dobro delajo. Mislim, da imajo oni kot en klub, ki je neobremenjen z rezultati. Mislim, vsak let je mogoče imajo višjo stopničko, ampak prvo let, ko so pršali, je bilo, da ostanejo v ligi, drugo leto, da so standardni prvoligaši. Potem, ampak imajo neko filozofijo, niso lih odvisni od rezultatov, ni neke hude žalosti, če zgubijo, ali pa tudi ni velzga veselja, ko zmagajo, ampak so neki urejen klub, ki imajo vse urejen, ampak me samo malo, jaz bi mogoče na njihovem mestu bi samo malo več imel potrpljenja z mladimi, ker imajo dobre mlade, mladince in kadete, bi mogoče malo več, kot kakšne tujce, tako včasih zgrešene, ne? Bi rajš na njihovi filozofiji še bolj z mladimi delu, ker so oni že itak urejen klub in to, da bi imeli malo več potrpljenja. Mogoče še en let ali pa dve let bi trpel rezultat, ampak bi pol dobu res 5-6-7 mladincov, kot je na primer zdaj Domžale, so imeli 7-8 v Mariboru, že skor igralcev mladih, ki so že skor tukaj standardni, 5-6 je standardnih, 2-3 še noter pridajo in ampak so tudi imeli situacijo, da prevekslajo na mlade in mislim, da je to zdaj že počas tudi Domžale kažejo te rezultate. Ne? Gre takoj na začetku, treba imeti malo potrpljenja in ta naša Liga Slovenska je rojena za to. Če rajš bi imel mlade igralce, z njimi delo, dobro delo, kukor kakšnega brezveznega tujca imel. Ker isto mu moraš plačati stanovanje, avto, hrano, kukor da jo vlagaš v mladinski pogon, mogoče še kaj več v mladinski pogon. No. Mislim, to je moje mnenje. A zdaj pa ravno ta preskok je navadno najtežji. Preskok je najtežji iz mladincov v članov in tukaj največ tu talentov zgubimo. Eni grejo prehitro v tujino, eni pa ne dobijo na hitro šanse in obupajo. In potem tudi nočijo te mladi iti niti v tretjo, niti v četrto ligo, kar je zelo narobe. Jaz zdaj, ko sem pač na najslabšem nivoju, ampak imam 3-4 mladince, 2 mladinca iz Radom, ki nista v NZS prvi mladinci, ampak sem jih prepričal, da pridajo k meni. In sta oba dva maksimalno zadovoljna. Lahko igrate še za mladince, plus pri meni sta že zanče igral pokalno tekmo z Zagorjem, plus prvenstveno.
ampak fantje dobijo že na, so že tekme, niso tako slabe, že članske nogomete in se prvabijo. Sem rekel, daj 20 golov v četrti ligi, pa 15 v tretji, pa te bo prvoligaš takoj nazaj vzel. Vse to, tu če en korak narediš nazaj, ni nič slabega. Ampak morajo tudi prepoznati, da ti dobro delaš. Mi trenutno imamo v klubu tudi še 3-4 trenerje, zelo kvalitetne. Moj pomožni trener je Igor Lazič, naprimer. Pa ima on še kadete vod in smo postavili neko strukturo bivših nogometašev, ko delamo, ampak rabimo nekaj časa, da prepoznajo, da potem lahko tudi kakšne mlade dobimo, da ima kvaliteten trening, plus da, da pol lahko ga razigramo in ga vrnemo nazaj v njihovo jato. Ne? Ja, to je napredovanje. Vse, če si bo kdo mislil, grem četrto ligo za trikrat, dvakrat, trikrat na teden, to tekma, ne? Mi imamo na primer 15 do 25 fantov, izpod 17 fantov in to v naši ligi trenirajo redno štirikrat na teden. Mislim, to tudi v tretji ligi nimajo po 10-12 fantov, ja. Ne? Ampak smo si naredili en cilj in ko bomo imeli to prepoznavnost, bomo mogoče tudi daj Bravo ali pa Domžale, kakšen ga nam posodo mladinca, ki ni v... Mislim, to, ki ne pride ja, v igro, bom tako rekel, oziroma... Da ga razigraš, da, se, da če pač ne more tam igrati, en korak nazaj naredi, pa pol dva naprej. Senjet, kako se vam zdi tale ideja, da pošljete Germinu Rakoviča kakšnega igralca, ki vam trenutno ne pride med recimo 20? Ne, se strinjam s Ervinom, mislim, da je to zelo pomembno za te mlade igralce in za nas klube, da čim več dajemo priložnost mladim igralcem, da to je jedina možnost da obstanemo vsi sploh u Sloveniji in mislim da to Kermin rekao da je sigurno res in mislim da ti mladi igralci će ne moraš igrati prvu, a drugu ligu da lako greš tretu, četvrtu. Mislim da nije ista razina fuzbala, druga mladinska liga, ali mladinski nogomet kao članski in mislim da ponovno se sinjem s Erminom. Ampak številni mladi igralci pa že zdaj igrajo seveda pomembne vloge pri Domžalah. Še posebej, če sem videl prav začetna postava v Mariboru, je bila ekstremno mlada. Zdaj si bomo pogledali posnetke, prehajamo že na našo tretjo tekmo v tem pregledu v Ljudskem vrtu. Sta se sicer v srečanju brez gledalcev pomerila Maribor in Domžale. Nič proti tri je bilo, Mutavčič v 35. pa Jošt Pišek v 48. ter Jakupovič v 71. minuti so bili strelci. Se nijat nekaj besed o tej domžalski mladosti. Se vam je morda zdelo, da so Mariborčani, ko so videli to mlado postavo domžalčano, celo malce preveč podcenili tekmeca in se potem nekako ime spodrsnilo na bananinem olupku, recimo temu tako. Pa sigurno, mogoče so razmišljali o tem, tudi o tem, kaj nam se dogajalo vse prejašnjih tekma i mislim da su sigurno misli ko smo mi imeli jedan nič da bo obrnulo tekmu, nas se veliko krat to zgodilo, ampak sigurno smo mi u Mariboru odigrali top tekmu od prve do zadnje minute i res sam zelo ponosan na te mlade fantije i seveda na trenere i njegove pomočnike, ker smo še enkrat dokazali, da lahko iz mladim igralcem naredimo nekaj več. Pa je bilo tudi vas, kaj je strah ob vodstvu recimo z 1-2 proti nič, da bi šlo kaj po zlu? Dobro, Maribor je kar hitro ostal tudi z deveterico. Na začetku malo je, ampak ko smo zabili drugi gol in ko su oni sprejeli prvi rdeči karton, sam bio res siguran da to tekmu ni šanse da izgubimo. Senjet, kar nekaj tekam je šlo po zlu potem, ko so domžalčani, ko ste domžalčani vodili. Ne? Kako ste vzdrževali neko pozitivno vzdušje, tudi vi kot športni direktor, da niso svetili alarmi, da niste, ne vem, bom rekel, prišepetovali trenerju, kaj naj naredi, kako naj zadevo izpelje, da se to ne bi dogajalo, ker ste dejansko največ točk izgubili potem, ko ste vodili na tekmah. Da se ni začela neka konfuzija na koncu konca. Povejte, sigurno ni lahko, ampak u začetku sezone mi smo postavili naše cilje in smo rekli da je naš prvi cilj čim već mladih igralca. I mi ustrajamo pri tem u začetka in do zdaj i tako bomo naprej. Sigurno to je futbal i vemo da iskušnje je ogromno po meni. Mi imamo mladu ekipu, mlade igralce i to kaj se nama dogajalo do zdaj je normalno. Mladi igralci, ko izgubiš jedno, dve tekme u zadnjih minuta, malo trpeju, izgube samo zavest, ampak mi smo vjerili u njih. Ja tudi kod športni direktor sam vjerio u igralce, u trenere, vem da od
prvog dana delamo najboljše kaj možemo i sam siguran da do konca sezone to bo na kraju prineslo to za kaj mi delamo. Senijad, ne vem če ste vedeli, mi smo to povedali sicer že v prejšnji oddaji, če bi se igrali samo prvi polčas v tej sezoni, bi bili Domžalčani prvi na lestvici, ampak vseeno, kljub ob tej zmagi skok na peto mesto, torej v zgornji dom lestvice, 18 točk, kje vi vidite pravzaprav Domžale na koncu sezone, kljub temu, da ste dejali, da je pravzaprav glavna naloga razvoj teh mladih igralcev? Sigurno, glavna naloga je razvoj mladih igralcev in Domžale, kod Domžale vedno se želimo boriti za Evropu in ta sezona je tudi drugi cilj i naša borba za Evropu in sam siguran da će bomo tako nadaljali naprej s trdim delom in upornošću s takšnim odnosom da bomo sigurno u igri za borbu za Evropu. Ne samo u Evropu, temveč tudi na vrh slovenskega prvenstva in hkrati v kvalifikacije, pravzaprav za pokal prvakov, takrat še se je uvrstil Ermin z Domžalčani. Ermin, vi ste bili kapetan ekipe, ko je prvič osvojila državni naslov, takrat pod vodstvom Slaviše Stojanoviča. Kakšni so spomini, več kot 15 let, sicer že mineva od tega, ampak verjamem, da imate zadevo še kar dobro zapisano. Seveda, takrat je bil en skup dobrih igralcev, res dobrih igralcev, reprezentantov. Imeli smo tudi srečo malo, da takrat Olimpija ni bila v najboljši situaciji. Mislim, da je bila igra, mislim, da se je razpadla takrat, lih nekaj je bilo. V glavnem, nekaj igralcev smo tudi iz tam dobili. Tako da poklopilo se je vse, kakor se reče v našem žargonu. Delali se je dober, vsi smo imeli svoj cilj, od trenerja do uprave, takrat smo videli, hiter smo videli po enem mestu, dveh, da smo res dobra ekipa, tako da smo pol to, nismo načrtovali takoj na prvaka, ampak se je to hiter in pol smo to, ko smo enkrat videli, da smo tako dobri, da smo to pol zagrabali z vsemi sredstvi, tako da... Konici napada sta bila dva aktualna reprezentanta, vi in Sebastijan Cimerotič. Ja, res je. Bil je tudi pol Ljubljankič, je prihajal noter, pa Dalibor Stevanović, pa tako, bilo je dobrih igralcev. Tako da, ampak dober nogomet se je igral. Dobro smo delali, dobro smo bili pripravljeni in res, dobro je bilo. Senijad, vi ste želeli nekaj dodati, ko smo še prikazovali te akcije Domžalčanov, uspešne akcije v ljudstvu? Ne, hodil se samo še to dodati, da na posebi sem ponosan na to, kada su naredili moji igralci in trener na tekmi s Mariborom, ko smo zabili tretji gol in su oni imali dva igralca, manje trener igralcima, tako je rekao da se umirio, da do spoštovanja do nasprotnika, da ne bi hoteli za više kakšen gol, smo hoteli pokazati spoštovanje, da mislim, futbol se igra 11 na 11, da ne bi hoteli še naprej da ih ponizimo i mislim da sam htio še enkrat reći da sam zelo ponosan na moje igralce i na moga trenera. Na ta odnos? Rada bi se z Miho malce pogovorila z vama tudi o tej recimo temu krizi Maribor, ampak poslušajmo najprej izjavo kapetana Martina Milca takoj po koncu tekme. Kar je tudi izjava tega tedna. Ja, slabo, kaj ne rečem. Ne vem, nimam več besed. To enostavno ni več za Maribor, ne. Treba se sprijazniti, jaz ne vem, ali je to očitno naša realnost letos, ali ni kvalitete, ali nimamo jajca, ali nimamo, ne vem. V glavnem, težek poraz, koliko smo imeli dva igralca manj, takoj po rdečem kartonu prvem tudi dobiš gol na 2-0, normalno je težko. Ne vem, vse pravim, težko zdaj po takem porazu zbrati misli, ampak določeni se bomo morali zamisliti na sabo in si priznati, ali je to dovolj za ta grp ali ne. Tole je bil torej Martin Milec. Vidimo lahko zelo iskreno, ni mu vse eno. Drugič v letošnji sezoni Senijad je Maribor doživel 3 zaporedne poraze in še enkrat se je ponovila serija, ne vem, če ste na to pozorni, Koper, Olimpija in Domžale. Tudi v prvem delu sezone, 3., 4., 5. kolo
je bila serija negativna za Mariborčane enaka, potem so remizirali na naslednji tekmi, bomo videli, kako bo zdaj. Ja, in to zdaj trije zaporedni porazi, znova brez doseženega gola in padec v spodnji dom lestvice spet. Ja. Kar precejšna kriza, kako vi to doživljate? Upam, da se to bo zgodilo in tretjič. Mislim, za razred na Domžala, verjetno bo izgubili z nami. A pogledajte, mislim da sigurno ni lahko in s to igralcem, Maribor in trenerem, ampak futbol je čudo in nikoli ne veš, kaj se bo jutri zgodilo in sem prepričan, da če bojo delali naprej trdo in pošteno, da im se to bo vrnulo nazaj, ampak mislim da ipak oni noter sebe, noter kluba moraju rešiti kakšne druge stvari in da bi ipak in slovenska liga in slovenski futbol rabio Maribor kakšen je bio pre in mislim da se bojo čim pre vrnulo nazaj. Ermin, vi ste igrali u Mariboru, res da pred 20 leti ste prestopili u vijoličasti tabor, potem dve sezoni dobri tam igrali, prav gotovo doživeli in lepe in bršas tudi manj lepe trenutke. Verjetno znate vsaj malce podoživeti to, kar zdaj doživljajo igralci v slačilnici. Pa jaz jih, mislim, najtežje igralcem zdaj, karkoli, da rečeš, da jih pluvaš, bilo kaj. Igralci je to, kar lahko da na igrišču. Zdaj pa igral sem v Mariboru 2 leti, dobro poznam to mentaliteto, ljudi tam. Maribor je bil v krizi, pa se je zmeri ven vrgu Maribor rab, kukar je Senijat rekel, da Maribor, Slovenija rab, Maribora močanga, da je pol liga dobra, ampak zdaj njihove težave so začele že lansk let. Njihove težave, vsaj to, kar jaz spremljam tako, nisem v temu klubskemu zdaj nogometu, ampak to kot gledalc, laik, mogoče ne vem kaj, kot to iz svojega vidika gledam. Oni so lansko leto prišli do titule, mislim, do prvaka. Naslov prvaka. In kaj so naredili? Vedeli so, da gre 5 igralcev stran. 5 igralcev gre stran, niso se dobro pripravili za Evropo. Imeli so nekaj časa, že predtem vejo se, da so imeli 3 igralce dobre na posoji, ko so jim razliko delali v Mariboru. Niso se pripravili dobro za lahko bi z malo truda več bi lahko mogoče bi lahko prišel v Conference Ligo. Ampak tukaj malo zameram, mogoče zdaj najbolj biti pameten v studiju ali pa na tribuni ali pa bilo kje, ampak tukaj so malo premalo naredili za mene. Tam se je njihov sistem že in kakor je Zlatko Zanč v vaši vdaji, je zdel neke stvari podrobne, take neke, to, kar mi razumemo mogoče malo bolj, ki se ukvarjamo z nogometom, je zadel stvari. Točno tako je rekel in to se dogaja tudi v drugih klubih. In to je glavni problem. Zdaj pa igralci pa morajo sami v slačilnici, kapetan, tak izjaven sme dajati. On more rajš dati, ne vem, jaz po domača rečem, si rajš, ne vem, en drugega, ne vem, udaraš na gobec pa razčistaš tam, pa dvigneš ekipo, kukor daš dajš take izjave, da nekateri niso. Ti si kapetan njihov, ne moraš govoriti, da nekateri pa ne spadajo v to. To trener odloča, to direktor odloča, to predsednik odloča. Kot kapetan te izjave, pa imam rad Milca kot igralca, ampak kot kapetan to nikoli ne bi rekel. To je za mene slaba izjava bila, ampak mogoče je bil efekt, to jezen pa to. In vejo, da ima probleme z navijači in ni mi to bila izjava všeč. Verjetno je želel biti odkrit. Odkrit je hotel biti sam na tako način, ni lep način do svojih igralcev v garderobi. Oni morajo rešiti sami, i trener, i igralci bojo sami rešili. I če se bojo sami pred zaprtimi vrati, da nobe ne ve, tako bojo najhitrejš, z delom dobrim, bojo pršali naprej. Lahko z 2-3 zmagi se takoj dvignajo, bo ljudski vrt čez 1 mesec spet poln in bo vse se pozabil. Sam ne smejo pa take delati. Zato pa mogoče manjka kdo tam avtoriteta v tem klubu ali v slačilnici. To je to moje mnenje. Imel sem občutek, da želite še vi nekaj dodati. Vi ste zdaj seveda v vlogi športnega direktorja, dolgo časa ste bili igralec, čutite tudi sami te zadeve, kako doživljate recimo podobne krize, kot jo zdaj doživlja Maribor? To, kot je mi rekel, najteže igralce. To sigurno. In ko izgubiš tekmu, ti ni vseeno. Mislim da, ko si u krizi, najbolj
oni moraju svi skupi se sastaviti, pogovarati se, ko ti on rekao, ne vem, rešiti problem, ne tako javno, mislim da sploh kod kapetana ne moraš tako govoriti, ampak to što je mi rekao, moguće su emocije proradile i razumijem, ni vseeno igraš u Mariboru, veli klub, imaš veliku navijaciju i nije ti vseeno, ampak mislim da jedino kar lako narediš je da oni reše med sabo, kjer imaju, mislim da jedino tako pošli naprej. Naša minula oddaja je bila zelo odmevna, ravno zaradi besed, misli, ki jih je tule izrekel Zlatko Zahović. Potem pa mu je zdajšnji športni direktor Maribora Marko Šurer v intervjuju za našo spletno stran na nek način tudi odgovoril. Tule boste videli citat iz intervjuja, ki je bil objavljen 20. oktobra. Torej, Marko Šurer pravi, da ko kritizira, to rad dela z argumenti, da se z veseljem udeleži tudi studija ali z Zlatkom ali pa s komerkoli drugim, v katerem se bi torej v studiju pogovarjali o konkretnih zadevah. Pravi, da bi na koncu videli, koliko je resnice v določenih trditvah. In jasno, ta zgodba se je potem peljala še naprej. Kolegi iz športnega časnika Ekipa so poprašali Zlatka Zahovića, kaj pravi na te besede Marka Šulerja, tudi on se je odzval. Zdelo pa se je, Dejan, da je malce stopil na žogo na koncu. Ja, vse Zlatko odkrito priznava, da mu srce bije za Maribor in ne vem, če je ravno začutil, da je šel kakšen korak morda predaleč. Mislim, da ne, bil je odkrit, ampak po drugi strani, kolikor vem, niti pretiranega dodatnega nemira ne želi vnašati. Ampak da pa smo si čisto na jasnem, Dejanke, ne? Mi vabimo enega in drugega, okoliko ja, se želita odzvati. Ja, sploh glede na izjavi sta seveda vabljena, če si bosta vzela čas že prihodnji ponedeljek, bomo videli jasno, ali bo volja, ali bo vse ostalo na mestu, da se bomo lahko družili, da se pogovorimo o konkretnih zadevah. Ni pa to nobena obveza. Nobena obveza, če pa sta gospoda za stvar, mi smo pripravljeni nobenega prostora in tudi časovno nismo omejeni. Senjat, eno zadevo ste pa definitivno, ne, sodeč po dvoboju zdajle v Mariboru zadeli. Mutavčiča ste pripeljali v zameno, ne rekovajih, rečeno za Žiniča, ki je šel v Maribor. Pri vas je tako ali tako igral manj. Mutavčiče pa je zdaj po eni super akciji, ki verjame, da je navdušila tudi vas. Dva nogometaša sta preskočila žogo, dosegel praktično Eurogol. Do zdaj smo vježbali, da en igralec preskoči, ampak Simon je sigurno vedel, da su oni to gledali, studirali in zdaj je naredil, da dva igralca, tako da kapa dol Simonu in igralce, ampak za Mirka, kaj da vam rečem, do Maribor je klico, hoteli su Žinića, mi smo, ok, Žinića smo pustili, jer vemo da vsi igralci u Sloveniji hoće igrati za Maribor i na Olimpiju, to je normalno, nismo mu hoteli, ne vem, stati na potu, ampak ko smo iskali zamenjavu, najbolj Simon ve, deluje z njim in je tako rekao, če je kakšna možnost, daj da vzamemo Mirka. Vzeli smo ga in mislim, da smo zadeli. Zakon bil še. In tudi Mirko je zadel, zares izjemen, zadetek je dosegel v 35. minuti. Mi bomo seveda še nadaljevali s pregledom tekem tega 14. kroga. Malce si bomo vzeli odmora, koliko? 102 sekundi? 100 sekund za nas. Potem se vrnemo. Hitro smo nazaj. We'll be right back.
ne. Še enkrat lep pozdrav, spoštovane dame in cenjeni gospodje, v oddaji Pod prečko. Zdaj mogoče trenutek, ne, takoj po oglasih, da z Erminom, kako rečemo, tudi na temo njegove karijere. Plere ste že videli posnetke, ko je zabijal v dresu Interbloka, verjamem, da jih boste kasneje še enkrat. Ermin, Interblok zagotovo ena dobra točka v karijeri, v smislu tudi lovoriko, pokalno lovoriko, ste takrat osvojili. Dve. Pa mene je zelo žal gospoda Pečečnika, ki je imel en projekt, v katerem sem sodeloval in se zmenil, ker jaz sem iz Domžal imel en drug plan, da bi sem dobil ponudbo iz Championshipa. Za takrat proti koncu karijere bi mi bilo to mogoče bolj ustrezal, ampak sem se pač odločil, so me prepričali Interblok, nov stadion, 2-3 leta, da bi igral, naredil, pomagal pol mlajšimi, pol delo še v klubu, tako eno dolgoletno sodelovanje sem se videl noter v klubu in zato sem pristal, sam na koncu je pol to vse propadal. Tako da tega mi je zelo žal, da smo zgubili enega človeka, ki je bil pripravljen v nogometu marsikaj dati, dvigant nivo nogometa. To mi je zelo žal, no, tazga človeka zgubiti. Nekako se je zdelo v tistem momentu, ne, da če bi se uspel dogovoriti z Olimpijo, da bi mogoče se zgodba drugače peljala, da je pač v Ljubljani za ta najvišji nivo res zeleno-bela barva tako magična in praktično edina, ki lahko prinaša dolgoročni uspeh. Mogoče je to bila njegova napaka, zdaj ne vem, ampak če bi on prevzel Olimpijo, če bi takrat stadion se zgradil, bi bila danes druga zgodba po moje. Bi bila Olimpija stabilna, brez turbulenc, prevzemanj. Mislim, da bi to pil vodo, da bi bila dolgoročna zgodba in zaradi tega mi je najbolj žal. Ker sem se tukaj videl za naslednjih, imel sem turbulentno kariero, ampak pol, ko sem se enkrat ustalil, sem videl, da bi tukaj lahko mogoče lahko bil do 50-ga leta v tem klubu. Ampak na žalost so se karte podarle in... Se je malce premešalo vse skupaj. Ja. Tukaj vidimo nekaj vaših zadetkov, videli smo tudi zadetke proti Maribor. Ste imeli kakšnega najljubšega tekmeca v karieri, proti kateremu ste radi zabijali, bilo kje? Na derbi. Nisem imel derbi, so meni bili zanimivi. Maribor je bil itak stranka skozi. Ne, hecam se. Ne, jaz sem imel rad velike tekme, da so stadioni polni, da se nekaj dogaja, da se piše, da je šel. Zato sem, mislim, takrat sem se najbolj počutil, tudi na igrišču in nisem imel takrat nobene, mislim, treme, to, takrat sem najboljše tekme odigral. No. Zato, ker mogoče v svoji karieri nisem bil najboljši profesionalc. Bil sem razmišljal sem o 5 drugih stvareh. Če bi mogoče bil malo bolj posvečen nogometu, kot so današnji fanti, mladinci, kadeti, ki imajo privatne trenerje, to. Nego, greš v napačno smer ali pa bilo ok in nisi fokusiran na nogomet. Dom so fanti veliko bolj fokusiran na nogomet, ampak jih manjka še vedno ulica na nogometu, da igra pred čolo, da to vse je nekaj bolj umetno, ampak vsem, pravim, če bi bil malo bolj fokusiran, bi mogoče še veliko kaj več naredil, kakor sem bil. Dodajate kaj od tega za selekcijo U14, ker ste trener, torej tudi njihovo usmerjanje, pravo usmerjanje, tudi svojih lastnih izkušenj na zadnje? To zdaj imam člane, imel sem pa trenade, pa to zdaj imam člane, ampak včasih nočem biti preveč pameten pa govoriti o svoje karijere, kakor je igralci svoje, ampak iz svojih izkušenj včasih, če jim nekaj rečem, pa da ne obogajo jim, rečem pa, a me lahko malo ubogaš, tudi jaz sem nekaj naredil v tej karieri, pa ne govorim ti za brez veze, razumeš? Tako v glavnem tudi usmerjam, pa ko vidim tudi mlade, te dete, mladince, pa to probam, to, kar sem jaz na robe delu, probam te mladi mi nekaj dati, moje izkušnje. To je, mislim, in tukaj se zelo pol veliko počutim, ko me kakšen tudi posluša, pa dober dela, pa se dober počut, pa tudi z njimi delam treninge individualne. Tako da tukaj sem se najdel, tukaj se dobro počutim, tukaj sem jaz
Ermin, sem nogometaš, nisi agent, nisi ne vem, bilo kaj, kar ni vezano. Ti si nogometaš, tebi je nogomet vse dal, pa še enkrat mi bo dal. Zato pravim, tukaj se najbolj počutim, tukaj sem srečen, tudi če finančno ni najboljš, ampak se počutim, ko domov pridem iz treninga, sem zadovoljen. Sem vesel, da sem nekaj naredil, da sem dober trening naredil, da bilo kaj. Občutki pa verjetno tudi dobri, ker ste ne nazadnje kljub temu, kar, vse kar pravite, odigrali, vsaj tako pravi uradna statistika Nogometne zveze Slovenije, odigrali 17 tekem za Slovenijo, dosegli tudi gol, če se prav spomnim, v Novi Gorici proti Švici. Malce sem pogledal postavo slovenske reprezentance, Marko Simeunović v vratih, pa na zelenici Zlatko Zahović, Miran Pavlin, Sebastian Cimerotić, še bi lahko našteval, skratka, nekako bi lahko rekel zlata slovenska generacija. Malce že pozabljamo, da ste bili blizu odhoda tudi na svetovno prvenstvo pod taktirko Srečka Katanca. Skratka, veliko se je dogajalo, ne glede na to, da pravite, da niste bili povsem fokusirani, ampak zagotovo je bilo nekaj dela in talenta. Ne, je bilo trdega dela, brez tega itak ne bi imel niti nobenih. Jaz v vsakmu klubu, ko sem skoraj prišel, sem osvojil ali pokalni prvak ali državni prvak. V glavnem je bil fokus, sam ni bil fokus 100%, ampak pravim tako, delal se orang. Želja za reprezentanco je bila zmeri velika, takrat, ko sem bil mogoče najbolj pripravljen, nisem mogel prijeti zraven zlate generacije, ker je imel Srečko Katanec je imel pač tako svojih 20 in iz tega noben ni mogel ni noter, ni ven, on je se odabro in to je to. In v glavnem, kukor je bilo pol takrat časopisov, kukor kol svoje spacime dala golov, je bilo to sam še minus, ko je on prebral, da sem jaz dal hat-trick, mu je bilo to sam še minus, ampak vse ne zameramo. Poklican sem bil za reprezentanco, me je poklical prvič proti Ferskih otokih, ko smo šli na svetovno prvenstvo kvalifikacije. Takrat smo zmagali 3-0 za Bežigradom, sem dobro odigral, uvrstil se na svetovno prvenstvo, ampak naslednji teden smo imeli tekmo v Domžalah, sem igral, meni sedel v dresu Maribora in ta zadnja tekma, ali predzadnja tekma je me poškodoval, sem v brno koleno, sem imel operacijo in takrat nisem šel na svetovno prvenstvo, to me edin boli. Da danes mogoče ta album nimam doma, da pokažem sinu, da sem bil na svetovnem prvenstvu. Drugač sem pa zadovoljen. Za Utijog, jaz imam album, ampak nemam minut svetovnega prvenstva. Ampak se nijed, vi ste pa odigrali 44 tekem, če je tale statistika, ki jo imam točna. Dosegli ste tudi 4 zadetke. Verjetno so te tekme za državno reprezentanco nekaj posebnega, kljub vsem klubskim uspehom. Ma, sigurno, pogledajte, seveda za vse klube igraš in to ti je delo, živiš od tega, to je normalno da boš dao vsem sebe, ampak ko imaš priložnost da igraš za svoju državu, mislim da je to nekaj posebnega in da ni već, ne vem, čast, ja ne vem, če sve sa drugega, mislim da je to nekaj posebnega, jer ima milijonov ljudi u tvojoj državi, svi bi hoteli biti tam kje si ti, mislim da to nije mala stvar i to treba iskoristiti. Kar nekako čutim ta vajn drugačen srčni trip, zdaj ko smo šli na reprezentančni nogomet, obema vama je malce zaigralo srce. Se nijed, nekaj sem prej še pozabil vprašati, ko smo gledali tekmo Maribor Domžale. Vi ste zdaj v specifični situaciji, ne? Zdaj ste športni direktor v klubu, trener je Simon Rožman. Kakšna je zdaj vaša vloga oziroma vajn odnos, glede na to, da je prej bil tudi vaš trener? Ha, pogledajte, Simon in jaz, vidva že dolgo sredo. Res imamo poseban odnos. On, ja, ko sem prišel u Domžale, on je bio trener i mislim da je on sigurno spremenio moju karijeru, mi je produžio moju karijeru, jer res sam uživo igrat, trenirat pri njemu i sigurno, ja sam že prije rekao da je Simon sigurno jedan od najboljših trenera s katerim sam ja delao kod Tim Gralec. I zdaj kod športni direktor to samo nadeljujemo i mislim da res imamo dosta sličan pogled na futbal i da je to naša velika prednost jer se skupi, usladujemo, rešujemo te zadeve i ko nije dobro i ko je dobro, da nije euforije. I sam sigurno i prepričan sam da je Simon za me sigurno najbolji trener
zdaj u Sloveniji i da mi je velika čast da ima priložnost. I je da je malo stariji od mene, ampak da ima priložnost učiti se od njega, jer je že veliko dao za slovenski nogomet i sam siguran da bo še naprej veliko dao. Enkrat nam je povedal tu zgodbo o tem, kako je našega sedanjega reprezentanta Benjamina Verbiča nekako pripravil za trening, ko je zamujal, je samo v slačilnici vrnil uro nazaj, da potem Benjamin Verbič, ki ga je potreboval na igrišču, ni zamudil. Nekako sem imel občutek, da je tudi z vami delal malce drugače, da se je zavedal, da ste izkušenejši igralec, da morda ne potrebujete toliko tovrstnih trdih treningov kot nekateri mladi igralci in da vam je dopuščal nekatere zadeve, da je imel občutek, kako z vami delati, da je znal v tistih zadnjih letih vaše karijere izvleči tisto najboljše iz vas. Ne, nije dopuščal, no se motite, nije dopuščal nist zaradi tega, ker sem ja vsak trening bio na trening. To je sigurno, to lako vprašate vse igralce, ker sem ja uživo, ko sem prišao u Domžale, sam uživo u temi in komi čako sam trening. Sploh s njim, ker su trenizi bili zelo dobri i mislim da zarad tega sam iskreno, res vam povijem da ja sam prišao u Sloveniju, sam mislio da bom igrao jedno dvije leti i grem doma. Gleda sam igrao 6 let, najveć zarad tega, ker sam uživao, sam imao rad fuzbal. Sploh u Domžala, ker su bili većinoma mladi igralci, sam se počutio zelo dobro, počutio sam se kao, ne vem, stariji brat od njih. Sam njima pomagao, ob igrišu, na igrišu, ti mladi igralci su meni vraćali nazaj. Tudi s tim obnašanjem i zarad tega mislim da smo mi najdli jednu top kombinaciju. Igralci mi s njim i res še enkrat vam, mislim, svi imamo drugačije. Sej tu jaz nisem imel kakšne ideje o tem, da bi dejal, da ste izpuščali treninge. Ne, ampak tu sem želel pravzaprav pohvaliti oba, nekako Simona tudi, da je imel občutek, recimo tudi za izkušenejše igralce, da je vedel, kaj potrebuje v določenem momentu in da je morda v tistem trenutku malce drugače delo z mlajšimi, ki so pa vendarle potrebovali nekaj drugega, kar se tega. Sigurno, nisem ni hotel to povedati, mislim, strinjam se z vami, sigurno, i to je jedna velika, ne vem kako bi rekao, jedan veliki plus njegov da ve kak se mora obnašati sa starešim igralcima, mladimi. Ampak sam siguran da ti mladi igralci sigurno uživaju delati s njim, jer vem kaj on da, kaj dela za njih. On će njega rabiti, on je 24 turi na igrišću, dela u svak dan i sam prepričan da je on sigurno, za to kad smo se mi odlučili mladi igralci narediti nekaj novega, sigurno najboljša izbira u Sloveniji. Senjet, vidimo nekaj vaših zadetkov iz slovenskega državnega prvenstva, tudi iz zadnje sezone. Bili ste tudi najboljši nogometaš slovenske lige. Nekako imam občutek, da bi lahko še kakšno leto ali dve povlekli svojo kariero, mogoče v slovenskem prvenstvu, ali pa celo kje v kakšnih bolj eksotičnih državah, v kakšni Aziji, za verjetno tudi finančno bolj donosne pogodbe. Rekao Ermin prej, lako je zdaj govoriti u studiju, ampak sigurno će me prašati. Sploh zadnje dvije sezone sam se odlično počutio, dobro igrao i sam lako bi nadaljavao naprej, ampak mislim da je najboljše da greš tam kod si najboljši, ljudi se spomnio pod tem. Mislim da to nije loša poteza i mislim tudi 37 let je ipak doza. Za futbal, imam rad futbal, imam možnost delati še u futbalu, mislim da je to najboljši mogući trenutak, da sam nehvalim. Tule smo vidjeli kako lepo su se Domžalčani poslovili od vas, potem smo slišali tudi nekatere izjave vaših nekdanjih soigralcev. Nekako vas vse čas povezujemo, kar se prijateljstva tiče z Edinom Džekom. Lahko vam izdam, da smo vas želeli presenetiti, da bi Edina danes preko video povezave imeli na oddaji, ampak ni šlo, ker ima jutri tekmo Lige prvakov in je v karanteni, vas bomo pa kdaj drugič presenetili, ampak povejte nam kaj več o tem vajnem prijateljstvu, ne nazadnje, tako na igrišču kot ob igrišču. Pa pogledajte, mi smo skupaj začeli igrati u 21. reprezentanci i mislim da smo skupaj išli u člansku i od takrat pa naprej se, ne vem, rodilo, kako bih povedao, poslovensko prijateljstvo. Bili smo
začetku Cimer in smo začeli i videli smo da smo da odgovaramo jednom drugemu. Bili smo super rese kod svojih igralci, pol smo bili odlični prijatelji, ne vem kako se kaže, reče po slovensku, on je kum mome sinu, ja sam kum njegove ščetki. Ja. Tako da zve naprej smo in tak povezani, ampak svi vemo da je Džeko najboljši igrali iz godovini našeg futbala sigurno in jugoslovenskog in ja sam zelo ponosan da imam takšnega prijatelja. Ja, lepe besede. Mi pa gremo naprej še na dva obračuna, čaka... Smo že skoraj pozabili. Tabor Mura, 0-4, že ob glavnem odmoru je bilo vse skupaj praktično odločeno. Balažič je dosegel zadetek v 19. minuti, potem Klepač za 0-2 v 25. minuti, pa 27. minuta Beganović, 0-3, zdaj so to posnetki iz Sežane in pa Klepač še enkrat v 33. minuti za 0-4. Tabor je bil tokrat res brez praktično kakršnega koli odpora na temle dvoboju. Tako da je bila mreža Jana Koprivca kar dobro zrešetana. Res je, da so bili sicer Sežanci brez Toliča, Zeljkoviča, Briškija, Kljuna, Strune in še nekateri drugi tuji nogometaši so manjkali, ampak ja, tudi ne nazadnje sam trener Dušan Kosič je govoril malce o morebitnem razhodu sežansko ekipo. Zdi se sicer, da to nekako še ni na vidiku, ampak rezultati seveda niso ta hip dobri. Samo 8 točk na lesici, ena zmaga proti Celju, 5 remijev in pa 8 porazov za sežansko ekipo, ki je praktično ja, kar močno na zadnjem mestu. Kosič je mimo grede menjal kar 2 nogometaša že pred začetkom drugega polčasa. Pri Muri na drugi strani Dejan pa odsoten praktično Šroler. Ne? Dosegli so med teden tudi sporazumno prekinitev sodelovanja z Matkom Obradovićem, vratarjem. Nekaj časa se je to napovedovalo, na koncu tudi zgodilo. In pripeljali novega vratarja, ki je bil prost. Tudi on je predčasno prekinil pogodbo. In še vedno rekorderja po številu minut v zaporedju brez prejetega zadetka, govorimo seveda o Nejcu Vidmarju. Mura je prišla do tretje zaporedne zmage. Mura je zdaj celo najučinkovitejša ekipa lige, pa se je zdelo ob vseh teh notranjih peripetijah, da bodo malce krenili svojega fokusa, da tako rečem, ampak Mura se nijed očitno znova kani krojiti vrh slovenskega nogometa. Ste vi pričakovali kaj drugače po zamenjavi trenerja, recimo, ko je odšel Ante Šimundža, ki je nekako delal s trdo roko, pa zdaj po teh zadnjih peripetijah, ki so jih imeli Muraši, ko je tudi sam trener Damir Čontala priznal, da je čutil velik pritisk v Prekmurju. Pa dobro, sigurno to, kaj je Ante naredil, je velika stvar in nije bilo lako naslediti njega, ampak mislim da sam pričakoval da Mura bo vrhom slovenske nogometa, jer zadnje 2-3 leti igraju zelo dobar futbalin su vrhu skozi. Mislim da prez obzira kdo je trener imaju kvalitetan roster igralcov i da sigurno boju med prvi 4-5 ekipa u ligi. 3 zaporedne zmage, pravi Dejan. Pravzaprav, če dodamo pokal, celo 4 zaporedne zmage za Muraše. Ni bilo pa enostavno v pokalnem tekmovanju. Gančane so premagali z golom v izdihljajih tekme in to iz 11 metrov. Ja. Čisto v sodnikovem dodatku. Malce tepe Muro 5 remijev, ne, od teh prvih 3 na lesici ima 4 remije Celje, samo enega pa Olimpija in Koper Tule, nekaj točk zagotovo manjka. Ampak so se pa Muraši zdaj Kopru recimo približali na 3 točke Celju, na 2, tako da so znova povsem blizu zaostrili so konkurence tik pod vrhom. Tole še nekaj posnetkov. Ampak mi bomo težave so najprej... pa v Sežani. Ne? Ja, res je. Težave so v Sežani. Ne več z reflektori, ki se res obetajo že v mesecu novembru. Mi pa bomo zdaj najprej videli in slišali, kaj pravi Dušan Kosič na pravzaprav neuspešen rezultat sežanske ekipe. Tabor iz Sežane je tudi po 14. krogu ostal pri eni sami ligaški zmagi v tej sezoni. Trener Dušan Kosič, ki je tudi v tej sezoni v ekipi pozdravil številne novince, je sicer še vedno prepričan, da ima v ekipi dovolj kvalitete in da točkovni izplen Sežancev ni povsem realen. Ja, če izuzamem to tekmo danes, ki je res pokazala neke slabosti oziroma je Mura dobro odigrala, smo na vseh prejšnjih tekmah bili konkurenčni, nismo vzeli tisto
kar smo si preigrali in tukaj je tičal nek bi rekel, premalo smo vzeli, koliko smo si ponudili. Dušan Kosič je bil s Celjem v sezoni 2019-2020 prvak. Začetek njegove zgodbe pri taboru je bil zelo vzpodbuden, zdaj pa se zdi, da skupaj s celotno ekipo tava v temi. Tabor je v tej sezoni pri eni zmagi, ali je Kosič že razmišljal o morebitnem odstopu? Pa jaz se že cel čas nisem predajal. Meni je v Sežani dobro. Treniramo tisto, kar glede na rezultate je zelo težko obdržati. Seveda imamo s fanti tudi težka obdobja, ni enostavno prepričati tudi fante, ko ni rezultatov. Sam se ne bom predal, sem pa na voljo, jaz Davor žive in cel klub, tudi navijači. Sem dostopen do vsem, ker vem, da je veliko gneva, tudi vidim, da po tribunah skačejo, kar razumem popolnoma. Odprti smo za pogovor, za neko rešitev najdeti, samo kritizirati, brez da bi iskal rešitve, pa verjeten najlažje in sam bom težil k temu, da se probamo povezati in poiskati rešitve, ker ko se nam vsi igralci vrnejo, ko bojo vsi optimalni, pa ko bomo imeli kompletno ekipo, bomo verjetno tudi drugače izgledali. Ne? Ko je Dušan Kosič govoril o Davorju, je mislil Davorja Škarjanca, alfo in omega sežanske ekipe. No, Mura ima, kot rečeno, 3 zaporedne zmage in je z 9 točkami zadnjih 3 tekem tudi ekipa, ki je edina osvojila popoln izkupiček. Mirlin Dako je bil tokrat asistent, ni uspel zabiti zadetka, ostaja pa na vrhu razpredelnice. Kaj pravi napadalec Mure? Mirlin Dako. Izjemni napadalec, izjemni strelec. V tej sezoni je po 14 krogih edini v prvi ligi Telemach s 2-mestnim številom golov. Najbolje pa se opiše kar sam. Mirlin Dako is this guy who can score, who can help the team. V spomladanskem delu prejšnje sezone, ko je Dako okrepil Muro, smo lahko takoj videli, da gre za izjemnega napadalca. Zelo hitro se je uigral soigralci, nase pa najprej ni opozarjal z goli, pač pa z asistencami. Kakšen je sicer njegov slog igre? Raje podaja ali raje dosega gole? Depends also in situations of the game. So if I have chance to assist, I will assist. If I have chance to score, I will score. So it's not like I'm this kind of striker that he want just to score. Dako se je sicer po koncu prejšnje sezone za nekaj časa poslovil od Fazanerije, a obljubil, da bo v Sloveniji igral samo za Muro. Obljubo je navkljub nekaterim ponudbam držal in se poleti vrnil v Mursko Soboto. Glede na dobre igre se znova poraja vprašanje, če bo za Muro igral tudi v spomladanskem delu sezone. I'm on loan from Osijek and they have like one opportunity to put me back in Osijek in December, but I hope I can finish these games in good way to help the team and after we will see what we can do. But if I stay in Mura, I'm also glad that I stay here because I'm in one of the best club in Slovenia. Rekord po številu golov v eni sezoni prve lige držita Ante Vukušić in pa Zoran Ubavić. Oba sta se ustavila pri izjemni številki 29. Če bo Mirlin Dako dres Mure nosil do konca sezone, pa kot kaže za nas pripravlja nekaj posebnega. If I can I will break this record. Because also in Kosovo I break that record from one season, so why not to write my name here in Slovenia. Ja, dobro mu gre za enkrat, na dobri poti je. Zelo dobro, ja. Neugoden. Sigurno za me jedan od najboljših napadalca u slovenskoj ligi trenutno. Uz našega Durdova mislim da je on prvo ime. Kaj pa Gorica in Olimpija? Še pregled zadnjega dvoboja, nam je ostal torej še 5. tekma na tem dvoboju, pa brez golov, ampak kot sva zdaj nam uvodoma že dejala, ne bi bilo nič čudnega, če bi vendar nekakšnega videli. Dejan, zelo dobra predstava Gorice, ne? Bila so oba dva v Novogoriškem športnem parku. Dobro so se postavili, taktično se zdi ujeli pravi ritem in ne nazadnje bili konkreten tekmec Olimpiji. Meni je bila tekma všeč, prav nerad komentiram tekme, ki se končajo brez golov, ampak tu je bilo precej priložnosti, eno tek smo zdaj videli, Etienne Velikonja je imel prejšnji teden, je tu sicer zagotavljal, da ne bo, ne bo dal več darila,
Tu je sicer šlo za izjemno utekanje, ampak Matevž Vidovšek se enostavno ne da, še vedno ni prav nobenega zadetka v prvi slovenski nogometni ligi. Tekma pa mi je bila všeč, moram priznati, ena redkih, torej, ki se je končala brez golov. Navdušila me je Gorica s to zrelo taktično postavitvijo, pa ne samo s tem, če so na nekaterih tekmah na nek način zgolj šli v, po domače povedano, ubijanje tekmeca, da so skušali preprečiti njihova najmočnejša orožja. Je tokrat Gorica tudi nekaj odigrala, iz hitrih protinapadov so bili zelo nevarni. Senijat, verjamem, da tudi vas zanima trenutna forma Gorice, predvsem zato, ker je v petek otvoritvena tekma 15. kroga pri vas ob Kamniški Bistrici. Gorica se očitno dviguje, ampak seveda tudi Domžale. Ne, res sigurno. Včeraj sem gledal tekmo in Gorica je odigrala zelo dobro tekmo in moramo se dobro pripraviti. Dobro ste rekli, oni se dviguju, ampak tudi i mi. In sam siguran da bo dobro odprta tekma in da mi bomo, upam da bomo potrdili to iz Maribora in da bomo nadaljali tom zmagovalnem nizu. Pa vas je presenetilo to, da so zdaj v roku tedna dni praktično vzeli točko in Kopru in Olimpiji, torej dvema vodilnima ekipama? Pa ok, če pogledamo na vse, sigurno je malo presenetilo, ampak sam rekel da zadnjih par tekem su zelo dobro odigrali in mislim da se veda, vsi vemo da u Sloveniji nikoli ne veš kaj se bo zgodilo, mislim da to ipak nije presenečenje. Ermin, kako pa vi gledate, predvsem bom rekel na rezultate Olimpije, glede na to, da ste bili kar trikrat član Olimpije, bom rekel tiste stare Olimpije, igrali za njo še za Bežigradom, pa potem za to novejšo Olimpijo, nekako sodelovali ne na zadnji pri tem povratku med elito. Kolikor vem, tudi kar dosti spremljate vse to, kar počne Albert Riera. En kratek komentar, morda še celotne situacije pa, pri Olimpiji strokovnega vidika. No, prvič, da spremljam tako, kot odkar sem trenerja en let pa pol, da spremljam trenerja, ko grem na tekmo in ko vidim trenerja Riero, da ne sam to, kakšen nogomet pa koliko imajo prednosti pa to, ampak bolj me fascinira, kako on hitro prečita igro nasprotnika. Zelo hitro ukrepa, kako nasprotnik igra in že na začetku postavo naredi, mislim, igrajo visoko, gor, ampak hočem reči, da tudi ko ne gre, ali pa kaj zašteka, zelo hitro pročita, zato je bil tudi verjeten velik igralec, ima dober občutek za nogomet in jaz ga svojimi očmi vidim, čutim, kar on razmišlja. No? Mislim, nisem jaz bil na takem nivoju, ampak čutam in mi zelo rad pogledam tekme, kaj bo, če kakšen rezultat bo, pa kaj bo naredil zdaj v tej priliki. To me fascinira pri njemu, da je res je eden, zdaj nisem se še spuščal v druge trenerje, ampak njega sem zdaj ene 7-8 tekem res spremljal in mi je eden tako, od moji začetni trenerski, eden, mislim, eden dober trenerjev, sploh za naš slovenski nogomet. Ja, da eden tok razume, tok nogometa, da ga čuti. Ja. Ker je sam bil tok velik igralec in verjeten to prenaša tudi pol na igralce in verjeten so vsi tam tudi se čutijo med sabo in zato ima Olimpija tudi igra eden najlepših nogometov trenutno zadnjih 5-6 let v ki res lepo igrajo. Ja, Timi Maks Elšnik je odkrito priznal, da še ni delal pod taktirko boljšega trenerja. Nekako fascinantno se mi zdi to, da veliko menja celo sisteme igre med samo tekmo, tudi zdaj v Novi Gorici. Je začel recimo s tremi centralnimi branilci, pa potem odkrito šel na zmago, enega povlekel z igrišča, na zelenico poslal krilnega napadalca, torej iskal nekaj nove. Iskal je rešitev, sam je pa spet po drugi strani, je pa spet zakaj ni začel z isto postavo, kakor je igral z Mariborom? Zakaj imaš ti započivati? Ne igraš Evrope, ne igramo, nemamo reprezentance, nimamo. Zakaj igralci? Na tednom so igrali z Ivančno Gorico. Dobro. Imaš drugo ekipo za Ivančno Gorico. Brez podcenjevanja. Ali pa mogoče te, ki malo manj igrajo. Ampak ti moraš kontinuirano, če da potrdiš tekmo z Mariborom, derbi zmagaš, si toliko močnejši psihično in
tudi zmatran nisi, enkrat, ko si psihično stabilen, nisi zmatran fizično. To je zmeri tako bilo po dobri tekmi, moraš potrditi zmago. In zato me malo mod to, zakaj je zdaj ni, zakaj je 3-4 spremembe naredil med polčasom. Mislim, med samim enesterici. Ja, zakaj Nukič ni igral to? Ampak dobro, to oni najbolj vejo, jaz zdaj govorim v studiju. Ne? 60. minuta je tista Dejan, ki si omenjal, ko je Aldeir menjal vratnika, Zilkić Kvesića, se pravi Zilkić je šel na levo krilo, Aldeir desno zelo visoko, ostali so potem štirimi zadaj in ne več dvema. Kasneje še ena menjava, mislim, da Pedro in pa Lasicka, skratka. Občutek je sicer, da je Olimpija kar močno prevladovala, ne? Tudi posesti žoge proti Gorici je to imela. Zadnjih 15 minut je bilo popolnoma olimpijinih, ampak en del tekme je bil pa zelo skromen po tem, kar smo od Olimpije v letošnji. Nihanja neka velika so. Boljše priložnosti je imela o Gorici. Ja, zrele še nekako. Ne? Ampak vseeno, Olimpija ima 8 točk na skoka, vsi vemo, kaj se je pri Ljubljančanih dogajalo na začetku sezone, kako so sprejeli Riero. Zdaj, najlažje naloge ni imel, kako prepričati občinstvo v Ljubljani, kaj ne? Ma, to sigurno. To, kaj mi rekel, sigurno je bil veliki igralec in sigurno prinesel neka novega v garderobu, v slovenski nogomet. In sigurno, jaz mislim, zaradi tega so oni malo drugačni, ampak če mene prašate, igralski, sigurno oni niso toliko prepričljivi, da bi bili toliko ispred vseh nas. Uh-huh. Ampak imajo eno prednost, to kaj mi rekao, sigurno imaju dobrega trenera, ki lako spremeni nekaj med tekmo. Mislenost nekaj med tekmo in zaradi tega mislim, da su oni trenutno prvi. Se vam zdi, da lahko zdržijo u tem ritmu, prosti Miha, do konca? Ja, mislim da do konca bo borba sigurno, da ne boju lako prvi in da sigurno do samega konca, da bo borba sigurno za prvo. Ko ti gre, ne, in rezultatsko potem tako ali tako se zdi, da vsaka poteza prava, Senjet, ampak ne moremo pa mimo tega, da jih je videl še kar nekakrat reševal tudi na tej tekmi. Skozi celotno sezono pa sploh. Nora sezono. To je zaradi tega sem rekel, da mi se ne zdi, da oni imaju igralsko tako suverenu ekipo. Malo im se poklopilo vse, malo je nagradilo. Nov trener, nov golman je branio to kaj je res bilo nemoguće in mislim, sam zaradi tega su oni trenutno prvi, ampak verjamite mi da do konca bo borba sigurno. Matej Vidovšek, če se malce ostavimo pri njemu, zares, ne samo zaradi teh rekordnih zadev, zdaj je popravil rekord Janka Irgoliča, kar se tiče nepremagonosti na vratih Olimpije, ampak res neverjetno kakšno mirnost daje ekipi. Bom rekel, fant, ki še ni star niti 23 let, v nedeljo bo praznoval 23. rojstni dan, neverjetna mirnost 8 ali 9 tekem v državnem prvenstvu, njegova mreža je še vedno nedotaknjena. To daje neko sigurnost ekipi, kaj ne, Senija, če je obramba trdna, ne nazadnje tudi pri vas, pred leti v Domžalah, takrat vas še ni bilo, je prav Nejc Vidmar, mislim, da čez 1000 minut obdržal mrežo nedotaknjeno. A ne, sigurno da to ogromno pomeni za celo ekipu, sploh za obrambu, za njega kot vratarja. To, kar je on naredil to sezonu, res je prišel od nas, ga ni vedel za njega in mislim to, kar je do zdaj naredil, kapa dol in svaka čast, mlad je in upam, da bo nadaljeval tako naprej, sam nas proti Domžala, da ne bo imel. Zdaj, ko smo že pri vratarjih, ne, pred kakim mesecem dni se je malce špekuliralo, da bi vi utegnili pripeljati kakšnega novega vratarja v Domžale. Takrat je bil Matko Obradović še član Mure. Je bilo kaj resnice na temu? Ne, res. Odkrito se pogovarjam, mi sploh nismo iskali vratara. Imamo svoja 2-3 vratara in to edino sam videl na spletni strani ekipe, ali iskreno vam povem, da ni bilo, sposobno nismo pogovarjali s Matko Tomo. No, Matevž Vidušek je novi rekorder Olimpije kot nepremagan v vratih, kaj ti Nejc Vidmar, kot je Dejan dejal, je ta rekord dosegel še v dresu Domžal, takrat v sezoni 2013-14 in potem 2014-2015. 810 minut ima Vidušek nepremaganosti, pri čemer niso ušteti
podaljški prvega polčasa oziroma dodaten igralni čas prvega in drugega polčasa. Manjka mu še 192 minut, da bi ujel Nejca Vidmarja njegov rekord 1002 minuti, ki se je zaključil v sezoni 2014-2015. Dve tekmi. In mi bomo šli zdaj na dobre najlepše gole. Vse, kar vemo, trenutno je, da nihče izmed teh, ki so zadeli, tudi v tem krogu ni premagal Matevža Vidoška. Poglejmo. Ja, pa tudi v najprej, krogu tako. Ne. Tako da bomo najprej pogledali najlepši gol minulega kroga. Gol v prvem krogu, ko so Ljubljani slavili v Ljudske vrtu. Ljubljani imajo dve zmagi, obakrat so slavili v Osteh. Tole je zdaj priložno za Muro. Tepci pod proti Dakuju. Daku gre proti kazenskemu prostoru. Daku ima priložnost. Preigrava Daku. Daku strelja 3-1 za Muro. Enostavno je vzel zadeve v svoje noge, odločno zaključil akcijo in bojim se za Radomljane, da je zaključil tudi tekmo, kar se tiče deljenja točk, kajti Mura ima zdaj 3 gole prednosti in je na dobri poti, da osvoji tudi vse 3 točke. Prav... Mirlin Daku, danes smo ga že omenjali, je dosegel najlepši zadetek v prejšnjem krogu, triglav najgol minulega kroga. Zdaj pa poglejmo še predloge pravkar minulega 14. kroga. Pišek pa z nizko podaja v kazenski prostor, priložnost za goste in gol! Kakšen gol! Mirko Mutavčič je zadel. Izjemna akcija iz prekinitve. Velja si to pogledati še veliko krat, kajti tako je dobro odigrano. Se že oblači spodaj. Kapetan Aha. Martin Milec se bo vrnil na igrišče. Priložnost, gol! 2-0, Jošt Pišek je strelec v 48. minuti. Kakšen prosti strel Jošta Piška in še en krasen gol Domžalčanov v Ljudskem vrtu. Kramarič je pripravljen, podaja Kramariča in priložnost celo za Miliča, potem pa Križan in gol! Mitja Križan! Tam je bil seveda več. Spremenilo. Kambič, odlične predložke ima Kambič, tudi tokrat je to dokazal, ni še konec, v kakšen gol! Četrti zadetek v letošnji sezoni, Luka Kambič je podal pred vrata, Velič bi verjetno lahko bolje razčistil, potem pa zares vrhunska reakcija. Ja, kar nekaj krasnih zadetkov, Senijad, vi imate... Težek izbor, ne? Lepo priložnost, da ste videli tudi dva zadetka vaših varovancev, bom tako dejal, ampak za koga bi se na koncu odločili izmed teh štirih, kateri je bil najlepši? Prvo, zelo sem vesel, da so moji igralci zabili tak dva lepa gola, Mirko in Jošt, ampak ipak, če bi moral, bi odebral gol od Mirkota. Ker je bila tudi akcija domiselna, ne? Kaj pa, Ermin? Jaz se bom podločil za Benedičiča. Tale zadnji zadetek je bil res sijajen. Ja. Čeprav je tudi od Mirko to bil lep gol, ampak je akcija, ampak ta je bil tako malo bolj poseben. Ja. Preden gremo še na najobrambe, še ena zadeva. Ne? Senijad Ibričić je tudi na hrvaškem derbiju imel svoje momente. Videli bomo nekaj teh posnetkov iz preteklosti. Senijad, kateri derbi je za vas največji derbi? Moramo ugibati ali imamo en poskus? Domžale Radomlje. Sosedski derbi. To je drugi derbi. Prvi sigurno vest. Kateri? Zvezda Partizan. Ajduk Dinamo, to mislim, da ni boljšega tega. Zdaj boste pogledali. Zdaj smo se preselili v Maksimir. Ja, tole Senijad so tudi vaši momenti. Kaj prinaša vse ta, recimo, hrvaški največji derbi? V pripravi na tekmo, v nervozi. A pogled, to je sigurno nekaj posebnega. Mislim, da ko čakaš tekmo z Dinamom, ali ne vem, če en teden ali en mesec se pogovarjaš samo o toj tekmi, ko mi čakaš da pride taj dan in res, kot Jermi rekao da mu je Maribor bio
tako reći, žrtva. Meni je Dinamo, hvala Bogu da se tako zgodilo, da su mi bili, res su mi odgovarjali i mislim da nije nič ljepše ako takšni tekmi zmagaš, zabiješ gol i greš domov vesel. Kakšna je pa praksa po uspešnem rezultatu z Dinamom, takrat, ko ste vi bili v Hajduku, kako se je proslavilo takšno zmago? Pa sigurno vemo svi kaj pomeni derbi. Oni ti lako oprostivu se, če zmagaš Dinamo, polako izgubiš dve tekme, ti ne bojete nič rekli. Jer ipak svi vemo kakšna je rivalitet med Dinamom i Hajdukom. I zaradi tega govorim da ko veš da prihaja tekma s Dinamom i ti kot igralec se pripravljaš skroz drugačije kot na druge tekme. I to je res nekaj posebnega, sploh u Splitu, jer taj grad, ti ljudi je živio za Hajduk i to jedino kot igralec lahko doživiš. Ne vem, zakaj se mi zdi, da sem spet začutil se nije do srca. Ampak Hajduk i reprezentanca, to mi ne dirajte. Pogosto pa strelo Senijeda Ibrišića niso zaustavili vratari. In zdaj bomo posvetili nekaj naslednjih minut, torej vratarjem in pa njihovim potezam v zadnjem odigranem kolu v našem državnem prvenstvu, torej prvi ligi Telema. Poglejmo si naj obrambe. Spet gre tole direktno na vrata, Lube, odlično. Ja, te standardne situacije, tako kot sem dejal, ponujajo najlepšo priložnost prav gotovo za dosego zadetka v takšnih razmerah. Sijajno je tokrat Popovič izvedel kot in dovolj visok. Učajo o tem, kdo bo stal v ligi, da ko še ni dočakal uporabne žoge v drugem polčasu, zato pa zdaj Nzenge, krasna finta, vendar kakšna obramba Mihelaka v poskusu Stankoviča, tole je bilo zdaj fantastično strani gostovorki. Sijajna poteza Lopančiča, tudi aplauz goriške publike, pa priložnost zdaj za Goričane in kakšna obramba Vidoška. Neverjetno, Matejoš Vidošek je enostavno zaklenil svoje vrata v prvi slovenski nogometni ligi. Tule se je zdelo, da obrambe pravzaprav ni več. Petrović je povlekel, sijajna podaja pred vrata, potem pa tudi dober zaključek Velikonje. Zanimiva opaska, Miha. Tudi ko ne brani, ga zadene žoga, ne? Ja, kar težko nalogo boste imeli, da boste izbrali najgol in najboljšo obrambo na naši spletni strani. Res je. Zdaj sledi znova 100 sekund za nas, takoj zatem pa gremo na sodniški pogled, ker nekaj situacij smo za danes izbrali. Z Damirjem Skomino. Damir Skomina bo z nami. Najprej pa oglasi. We'll be right back.
Smo že notri, Miha prihaja v studio, dobrodošli torej nazaj v studiu pod prečko. Danes bo Miha Penko tisti, ki bo ocenjeval, kaj so počeli sodniki v tem 14. krogu. Moj sovoditelj pa je gospod Damir Skomina. Damir, dobro večer. Dobro večer. Dolgo smo vas čakali. Sej, da boste na tej strani, kot eden od osrednjih gostov, bomo še malce počakali. Dogovorjeni smo za začetek decembra, ampak dočakali smo vas v tej rubriki Sodniški pogled. Ali kar prepustiva zadevo Mihi ali se boste vendarle zamenjali? Kje se bolje počutite, v voditeljski vlogi ali pri ocenjevanju sodnikov oziroma teh sodniških zadev? V obeh. V obeh. Potem pa probajva malo voditeljsko, kako bi recimo vi odprli naslednjo oddajo pod prečko. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddajo pod prečko. Samo še tale pozdrav, manjka in vidite, kako tudi gospod, ki je sodil finale Lige prvakov na Vandi Metropolitano. Se še spomnite, kdo je igral? Recimo, da ja. Damir Skomina je torej gost v naši nocojšnji oddaji. Veliko vprašanj imamo zanj, seveda tudi ne vezane samo na nogomet in kot sem že dejal, ga bomo gostili v eni od naših oddaj tudi kot osrednjega gosta. Danes ima seveda posebno vlogo, v kateri se zagotovo tudi dobro znajdem, ampak Damir, vseeno bom izkoristil, preden gremo na situacije in vas povprašal, kaj zdaj počnete, kaj pripravljate, s čim se ukvarjate, kaj lahko že izvemo, preden boste resnično naš osrednji gost v oddaji? Počnem marsikaj, vendar bomo pa o tem v decembru. Dobro, potem bomo pustili še vse odkrito, bomo pa zdaj razkrili, kaj se je dogajalo glede teh, recimo temu domnevno spornih zadev v našem državnem prvenstvu. Tule smo že na tekmi med Bravom in Celjem v tistem sobotnem prvem delu tega dvoboja, ko vidimo, je bilo igrišče resnično tako zelo razmočeno, da se ni dalo igrati. Nekaj teh tehničnih zadev nas zanima, kdaj enostavno sodnik mora odločiti, da se tekma ne more igrati oziroma da se ne more več nadaljevati. Ja, kot vidimo tukaj, slika pove več kot 100 besed. Tako da menim, da je absolutno pravilno, da je bila tekma prekinjena. Morda bi bilo potrebno razmišljati, da tudi že prej, ker kot vidimo so pogoji za igro popolnoma nemogoči, žoga je nemogoče obvladovati in sam potek tekme bi rekel, da v takih pogojih je neregularen, ker enostavno lahko se zgodi, da ne dosežeš zadetka, ki bi ga sicer v normalnih pogojih dosegel oziroma da ga tudi prejmeš, ker žoge ne moreš kontrolirati zaradi vremenskih pogojev, tako da je popolnoma pravilna odločitev, da je bila tekma prekinjena. O tem odloča izključno sodnik. Seveda to svojo odločitev podkrepi tako, da pozove oba kapetana. Ni potrebno njuno soglasje, ker na zadnje sodnik je menedžer tekme in ampak jo vseeno pokliče, da ja, to je korektno. Aha, pač, da se znaniš kapetana in jim to obznaniš in fajn je, če tudi oni se strinjajo in to tudi potrdijo. Tule smo videli, da je glavni sodnik kar nekajkrat preizkusil, pa čeprav se na prvi pogled zdelo, da je nemogoče nadaljevati tekmo v nekih regularnih pogojih, vedno nek protokol in neka sigurnost tega oziroma te odločitve vendarle je primerna tule za sodnika, da na večjih mestih preizkusi. Ja, vsekakor. Kolikor so težave samo na nekih, bom rekel, delih igrišča, ki niso vitalni, vitalna sta vsekakor kazenska prostora in da je moteča zadeva, mora biti samo kje ob strani na igrišču, se to še da prilagoditi oziroma prekini tekmo pa vzdrževalce zaprosi, da zadevo popravijo. V takem primeru pa je zadeva zelo jasna in vodilo sodnika je, da izčrpa maksimalno, kar se da,
da bi se tekma nadaljevala, ampak proti naravi ne gre in tukaj je ravno tako bilo tako. Dajmo samo ob tej tekmi razčistiti še to, kar sem se marsikar naposlušal v tem dnevu dveh. Ni več tistega pravila, če se odigra 75% tekma ali karkoli minutaže. Skratka, tekma se mora odigrati tekma v celoti. Tekma se mora odigrati v celoti. Tudi, če pride do prekinitve v 80 minuti. Tako. Tekma se igra 2x45 plus nadoknada časa, torej izgubljeni čas se mora nadoknaditi, tako da v vsakem primeru, tudi če bo tekma prekinjena v 85 minuti, bi jo na to znova. Se mora 5 minut teh še odigrati. Tako. Dobro, gremo zdaj na konkretnejše zadeve. Gremo v Maribor na tekmo, ki si jo je uživo ogledal eden od naših gostov, torej Senijat Ibričić. In bil eden redkih, ki je imel to možnost. Ja, res, ker gledalcev seveda ni bilo. No in eden naših bivših gostov je bil tule izključen. Gregor Sikošek prejel je drugi rumeni karton na začetku drugega polčasa v 47. minuti. Damir, beseda dve, seveda o tem, zdaj vse ne, da je bilo veliko polemik okoli tega, ampak vseeno, da malce pobliže še z vašega zornega kota vidimo in slišimo glede te odločitve, verjetno je povsem korektna. Zadeva je povsem pravilna, jasna. Duel je dobil napadalec Domžal, ki si da predložek. Branilec ga zruši, imel je tudi druge opcije. Kolikor bi on žogo izbil, prekrška ne bi bilo, ker potem pride do normalnega kontakta telo na telo. Torej, tukaj tu vidimo, da posledično ta kontakt, kolikor bi Sikošek žogo zbil, bi bil povsem regularen. Tako pa je dvoboj duel dobil napadalec Domžal, si dal predložek in s tem, ko ga je zrušil, je prekinil obetavno akcijo in zasluženo dobil drugi opomin. Pohvalil bi še sodnika tukaj, ker se vidi, kako v polnem šprintu iz neposredne bližine dosodi in zelo suvereno tudi pokaže. Torej, tukaj igralec niti nima možnost, da bi protestiral in to svojo bližino in suverenostjo tudi podkrepi svojo odločitev. Daver, torej je bilo mogoče tudi vprašanje, ali neposreden rdeči karton, ali je šlo za zadnjega nogometaša in tako naprej. Zdaj, ko se bo posnetek obrnil, bomo režijo prosili tudi, da se slika zaustavi, ampak do tistega momenta imamo, mislim, da še kakih 30 sekund, ker težko v živo zadeve prevrtimo naprej ali pa nazaj. Skratka, ko bomo prišli do tega trenutka, bom zadevo opozoril. Bistvo je v osnovi, če samo razložite, ne, tudi kam je nogometaš žogo šel, ali ja, proti vratom, ali tukaj, kot se zdi, bolj v stran. Torej, tu bi prosil režijo, da predvsem pokaže takoj začetek akcije. Še malce akcije naprej bomo povedali, ja, kdaj se ostavi. Mislim, da tu posnetka ne bo. Potrebno je dati posnetek od začetka. Se bo obrnilo, ja. No, tako. Zdaj, ja. In prosim, da se zaustavi trenutek kontakta. Tu zdaj. Stop. Še nazaj. Ja, ampak pomembno je, kam je šla žoga, ne, v katero smo. Ja, torej tukaj je nedvoumno, žoga gre v stran, no prosim, da se, če se le da, da se ustavi trenutek prekrška. Evo ga, tako. Torej, žoga gre na stran, zdaj, če bi si napadalec porinil žogo proti vratom? Pred sebe, proti vratom, torej zdaj, kakor vidimo žogo, cirka 3, 4, 5 metrov v desno, ga nihče, torej imamo še enega branilca Maribora, ampak v tem polnem teku ga on več ne more ujeti in bi bila prekinitev čiste priložnosti za zadetek in bi to bil rdeči karton. Zdaj pa, če malo samo spustite, dete spustiti samo za trenutek, da vidimo smer žoge. Zdaj pa vidimo, da tukaj nikakor ne govorimo več o čisti priložnosti, ampak samo o prekinitvi obetavnega napada in posledično je kazen opomin oziroma rumeni karton. Tu pa vidimo Davida Šmajca in to je tisto, kar ste prej želeli. Ja, to je za pohvaliti. Gibanje, ne? Gremo kar na naslednjo situacijo, znova rdeč karton za nogometaša Maribora, samo 5 minut kasneje, Rok Kronaveter, tudi on je prejel drugi rumeni karton na tem srečanju, enega je imel že v prvem polčasu, tule je šlo sicer za prekršek na sredini igrišča, ampak to verjetno v tem
momentu ni odločilen podatek. Ne, tu ni dvoma, spet govorimo o dveh zadevah. Žal nimamo celotne slike, ampak najmanj kar je, da deluje, da je, če lahko date od začetka, da prekine obetavno akcijo, s tem, ko ga igralec preigra, poprosim, če ustavite. Zdaj, če bi prešteli, imamo tukaj 7, 1, 2, 3, 4, imamo 6, pa še v napadu najmanj 1 ali 2, pomeni na to postavljeno obrambo, pridemo nekakor 2 na 2 ali 3 na 3 in je to prekinito obetavne akcije. Zdaj pa, če damo še enkrat znova posnetek od začetka, je pa tudi tukaj del, kjer Kronaveter po balinsko igralca podre, kjer enostavno je tukaj neka frustracija, pomankanje samo kontrole in potem imamo tudi tukaj način, kjer je igra brezobzirna in tudi po tem kriteriju je to opomin, drugi opomin, izključitev. Mislim, da se bo to nadaljevanje tega posnetka tudi videlo. V bistvu, ja, to njegovo vlečenje in to, kar omenjate, da ni bilo igre na žogo oziroma ja, želje, da... On nima namere sploh igrati žogo, ampak je tu neka frustracija in ga želi spotakniti. Torej, tudi ta vid nešportnosti, torej, govorimo, če ne o prekinitve obetavne, kar menim, da verjetno je, ker imamo celotne slike, pa govorimo tudi o brezobzirni igri. Tole je Senjadu srce malce zaigralo, ne Senjad? Tole ste imeli dva igralca več, če se malo pošalim. Ne, sigurno, mislim, da ta rdeči karton je nam veliko pomagal in to, kaj gospod Damir govori, mislim, da se popolnoma strinja s tem. Senjad in Ermin, naj še vaju malce izzovem. Vidva ste bila napadalno usmerjena nogometaša, ampak tudi pri vama se, ko sem malce pobrskal po statistiki, nabralo kar nekaj kartonov. Ermin, 52 rumenih, 6 rdečih v slovenski ligi. Senijat, 40 rumenih, 4 rdeče, torej tudi napadalci, recimo tudi Rok Kronaveter sodi med te napadalno usmerjene nogometaše. Pa še 3 rdeče v Sloveniji, v slovenskoj ligi. Vam včasih malce popustijo živci, ne? Senijat, če se prav spomnim, vi ste bili tudi v Ljudskem vrtu izključeni v lanski sezoni na začetku. Da, sigurno. Mislim, rekli ste, da sem imel 4 rdeče, mislim, ja, da sam 3 dobil u slovenskoj ligi. Ampak to nima veze s tim kakšnu poziciju igraš in kaj su od neki naredio. Mislim da vse 3 rdeče kartone mislim da sam si zaslužio. In to je, a to je vse u žaru borbe in mislim da je to normalno. Ermin, pri vas za kakšne rdeče recimo šlo? Je šlo bolj za jezik, kaj drugega? Pa, ne vem. Preveliko željo po zmagi? Za pohvaltlih ni, ne. Tako da... bil sem zelo impulzivni igralc. Vaši, vaši mladi igralci so šli že zdaj spat. Upam. Ampak ne, jaz sem bil bolj tak, tudi živčan na igrišču, pa živca, ampak vseeno, mora se zmeri, ko si, mislim, sploh te mladi, pa to, morajo se, moraš imeti v glavi, da ne moraš zafrkati ekipe, ne moraš to, ne moreš tako, mislim, vse to ni neumnosti, tole je bilo zdaj pri Kronavetru, je že, je bil hitrejši fant, se vidi, 20 let star, on je že v zalaku karijere in izmuznil se mu je, udaril ga je od ozadi, se oni zdaj neki, to je pač nemoč, bila čista in ga je udaril od zadi čisti karton in to je to, nimaš kaj govoriti. Bomo še nastali na tej tekmi. Damir, ena zadeva, krog rdečih kartonov, ste kdaj kot sodniki, bodi si v slovenskem združenju ali pa mednarodnem, opravljali kakšne teste meritve srčnega utripa, takrat, ko sodniki zvlečejo rdeči karton? A se mu poveča srčni utrip? Ne zavedno, ne mislim zavedno, seveda. Sodite, vse je normalno, vidite prekršek, ampak če na drugi strani Senijad Ibričić ali pa fant od 18 let, je zgodba drugačna. Ja, teže je verjetno izvleči rdečega, ne? Nezavedno pravi, telesno. Ne, ti ko si v bistvu ključ vsega je priprava na tekmo. Ti moraš biti pripravljen, pričakuj nepričakovano. Bolj kot si pripravljen, manjša je možnost, da zgrešiš. Ja, s Polarjem sem delal praktično od leta 2-3, torej 19 sezon.
dobesedno se prečekira vse in tudi v takih momentih lahko poudarim na primer situacijo iz finala Lige prvakov, ko sem nekakor, to je highlight karijere, tekma, ki jo velika večina, praktično skoraj vsi, nikoli ne doživi. In jaz sem dobesedno na ogrevanju bil ugasnjen. Na koncu se je zgodilo, da je pač v 22, 23 sekundi prišlo do kazenskega udarca in dobesedno je tam puls skočil blizu 90%. Torej, to je ena od takih situacij, ki te potem tako počge in ga ni adrenalina ali pa poživila, ki ti tak občutek da. Sej fantasy igrišče to ves, tako zabiješ gol. Ravno tako sodnik ne živi za to, da piska penal, ampak da presodi tisto, kar vidi. In to so te highlights, zadetki, izključitve, ko iščeš pravi položaj in da zadevo pravilno presodiš. Kako pa vam je zaigralo srce, ko ste izvedeli, da boste sodili finale? Kako to sodnik izve? Ja, jaz sem to vedel že, uradno je bilo eno, dva tedna pred finalo. Jaz sem izvedel tam, mislim, da je finale bilo 1. junija. Jaz sem pred 1. majem že vedel, da je ta tekma moja. Je bilo kaj nervoze? Ne, v tistem času sem bil zelo, kar je bilo dobro. Zame je zelo zaseden z drugim postom, seveda priority je tekma, ampak je fajn, da se znaš zaposliti. Odgovornost je enormna, ampak je tudi s prakso. Torej, začel sem soditi leta 92, finale pa sem sodil leta 2019, torej zelo pomembna je pot do takega vrhunca karijere in izkušnje to ful pripomorejo, da ostaneš trezen, miren, da v vsakem momentu veš, kaj delaš in da se imaš pod kontrolo. Da, koliko vprašanj se mi je rojeva po glavi za Damirja, ko bo na tej desni strani našega pulta. Meni tudi, ker sem bil dan prej na letališču isto, takrat ko Damir, tako da pred finalom. Ja sem bil pa na stadionu Vanda Metropolitano. Da imam tudi še kakšno vprašanje. Ampak gremo zdaj še v Novo Gorico, 17. minuta, zadeva, o kateri se od tega dogodka dalje veliko govori. Namreč Matevž Videvšek je posredoval... Si je Kupoviča preskočil, dobro, se vrnemo kasneje. A, sem ga preskočil? Ja, ja. Gremo zdaj na Videvška, pa se potem dobro, vrnemo. Se bomo še potem edukativno vrnili v Maribor. Videvšek je tule z glavo, zdi se, udaril napadalca Gorice. Zdaj samo rumeni karton smo videli. Na nek način, glavni sodnik te tekme je bil Slavko Vinčić. Če morda njega na nek način še razumemo, da more biti ni videl te situacije, kajti ko smo pogledali celotno sliko, mu je Karamatić resnično malce z tega zornega kota, se morda še ne bo videlo, ampak vseeno zastiral pogled. Ampak stranski sodnik, tamle ga vidimo zadaj, je imel vse skupaj praktično pred nosom in jasno var soba, v kateri sta bila David Šmajc, ki smo ga prej pohvalili za dobro postavljanje in sojenje v Mariboru, ter Aleksandar Matković nista pozvala na ogled zadeve glavnega sodnika Slavka Vinčića. Resnično me zanima, Damir, kako ste vi videli tole situacije? Torej, da poenostavimo in zelo hitro povemo, napadalec v neki borbi za žogo, ki je pač že jasno vratarjeva, vratarja odrine in ga s tem sprovocira. Slika sama pove zase, da je to nasilna igra. Torej, moramo razmišljati o zaščiti igre in igralcev. To je prva točka in druga pa o imidžu nogometne igre in take zadeve nikakor ne sodijo na igrišča. Torej, po moji presoji bi tukaj igralec Gorice za provokacijo si zaslužil opomin, vratar Olimpije pa rdeči karton in pot v slačilnico. Zdaj, če gremo na začetek, tukaj prosim, da se ustavi trenutek, ko vratar odreagira. Torej, sodnikovo vodilo mora biti vedno pričakuje nepričakovano. Slavko tukaj morda malo za sekundo
zamudi. Igralec Olimpije, če vrne, prosim režijo, če lahko vrne nazaj. Igralec Olimpije mu zastira pogled in verjamem, da zaradi tega potem tudi tega kontakta ne vidi. Na začetek. Tisti prejšnji kader in ta. V živo, ja. In prosim, da se in ustavi v trenutku udarca. V momentu udarca. Še. Ko vratar ustane in odreagira. In zdaj tudi. Stop. Evo. In tukaj Slavko je pokrit in te zadeve ne vidi. Kolikor ni vara, apsolutno je to situacija, ker pomočnik sodnika, torej ta sodnik, pa je bil v pravi poziciji. Z zastavico zadevo vidi in če vara ne bi bilo, bi moral posredovati ter mu povedati, kaj je on videl. Na koncu je pa vedno zadnja sodnikova. Imamo pa var. Potrebno je vedeti nekaj. Smo prvo leto, torej to je prva sezona vara v Sloveniji, fanti nimajo kilometrine in potrebno je tudi zavedanje, da je pač Slavko sodnik številka ena v Sloveniji, ki tudi zelo visoko kotira na UEFI in je na zadnje s finalom Europa League z nominacijo za svetovno prvenstvo je krepko številka ena v Sloveniji in verjetno tudi v regiji. Na nek način vaš naslednik tu na naši. Ja, vsekakor. In zagotovo je z psihološkega vidika mlademu sodniku teže posredovati Slavku kot komu drugemu. Ampak ne glede na to, sodnik mora biti, mora, to so besede, ki jih ne maram. Za sodnika je potrebno, da je izredno stabilna, čvrsta oseba, ki sprejema odločitve ne glede na barve klubov, torej ne glede na to, kdo je na igrišču, ne glede na to, koliko je na stadionu gledalca, ali jih je 150 ali pa jih je 50 tisoč. Tisto, kar vidiš, je potrebno biti suveren in zatem stat. Tako da nekakor ne bom rekel v izgovor, ampak v razumevanje Davida, da je pač var, ki nima kilometrine in da je tukaj verjetno malo zastal za voljo tudi tega, ker je bil Slavko na igrišču. Verjamem, če bi bil manj izkušen sodnik, da bi prevzel večjo iniciativo. Ampak nič, gremo naprej. Vsi grešimo. Zaradi neke avtoritete, recimo Slavka Vilčiča, ki ima reputacijo... Jaz to ne morem trditi. To vprašanje bi mogli postaviti Davidu. Ja. Ampak to je moja predpostavka, da je zagotovo mu težje to bilo sporočiti Slavku, kot pa kakemu mlajšemu sodniku, kar pa nikakor... Ne upravičuje odločitve. Kar pa klubu veliko ne pomeni in je pač to zadeva, ki je bila tako presojena. Gremo naprej. Še dve vprašanje se mi tu porajata. Vloga stranskega sodnika, ali je od uveljavitve oziroma uvedbe vara zdaj bistveno manjša njegova vloga, da se tu recimo aktivno ni umešal in predvsem tudi to, David Šmajc ni sam v var sobi. Tu je bil tudi Aleksandar Matković. Povejte nam... Pa ne glede na to, jaz sem bil... Ne, ampak povejte nam, v bistvu mi niti ne vemo natančno. Jaz sem šele prej, ko sva se dogovarjala za zadeve pred oddajo, izvedel, kaj v bistvu počne pomočnik v var sobi, da v bistvu ne gleda te dotične situacije, vsaj ne tako pozorno kot recimo temu šef v var sobi. Ne gledajo do trenutka, dokler ne prije do prekinitve, ker je njegova naloga kot asistenta vara, da gleda koliko igra poteka, morebitno novo situacijo. V tej situaciji sta gledala oba, ampak bil sem v var sobi, torej, ko se je var uvajal, vem, kako je noter biti. In tako laično bi bilo za vsako osebo fajn probati, ker ko gledaš zraven, ko si ti dva sedita tako za stoli, ko si zadaj vse vidiš, ko si sedeš na stol kar naenkrat, je precej teže. Tako da ne opravičujem tukaj video sodnikov, niti pomočnika, ne nazadnje vodilo sodnika na tekmi vedno in sodniške ekipe mora biti, da sprejmemo vse odločitve sami in da se var vključi res, ko je zadeva clear and obvious, torej jasno in očitno napačna. Zdaj, mi vas to sprašujemo zato, ker omenili ste že, ne, da
ste bili v bistvu tisti, ki ste orali ledino. Na klubskem svetovnem prvenstvu ste sedeli praktično v prvi, bomo rekli, var sobi, v voru, kakor že vi to imenujete, na svetu. In imamo res edinstveno priložnost, da od vas izvemo, kaj ti vi ste na nek način dobivali prve napotke, kaj in kako naj bi var izgledal. Ja, seveda, v tem času se je zgodila tudi že evolucija. Torej, to je bilo decembra 2016 na svetovnem klubskem svetovnem prvenstvu na Japonskem, kjer smo na prvi uradni tekmi imeli tudi var v živo. Zadeva je seveda zdaj zelo napredovala in tudi v top ligah imamo specialiste, videosodnike, ki iz kola v kolo so noter in je potem precej lažje, ko dobiš tako kilometrino in tudi pri nas se bo zadeva stopnjevala in verjamem, da bo vedno manj takih situacij. Zdaj, mi imamo okoli te situacije posneto tudi izjavo, ki ste jo tako ali tako že videli in slišali v našem neposrednem prenosu, ko je spregovoril trener Gorice Miran Srebrnič. Ne, rekel je pošteno. Mislim, da škoda, da ga ni klical var, ker mislim, da je šlo za situacijo, ker bi bilo da izključitve, nam bi bilo verjetno dosti lažje. Ampak mi se ne ve. Napake delamo vsi, tako delajo tudi sodniki in gremo naprej. Zelo pošteno strani Mirana Srebrniča, zelo pošten je želel biti, to moram enostavno razkriti, tudi vratar Olimpije Matevž Vidošek, ki se je želel danes celo javno opravičiti, oglasiti, posuti s popelom, s pepelom, priznati svojo napako, priznati tudi to, oziroma povedati, da se bo od nje marsikaj naučil, ampak žal, to bom tudi dejal, samo ože vodstvo vrh nogometnega kluba Olimpije danes žal Matevžu Videvšku ni dovolilo sodelovanja v naši oddaji. Upam, da se te zadeve resnično v dobro slovenskega nogometa ne bodo več ponavljale. Darko, morda še samo še kratek rezime. Darko je naš reden gost v tej rubriki, se upravičujem. Damir, samo še en rezime tega dogodka. Pod črto. Pod črto gre verjetno za napako. Ja, se sem rekel, ja. Da pač moje mnenje je, da bi pravilna odločitve mogla biti opomin Krajncu ter izključitev Vidoška. Torej, z var posredovanjem, tukaj toliko ne gre za napako sodnika iz igrišča, pač malo ga je zadeva presenetila in je tudi bil pokrit. Vendar z pomočjo videa je zadeva clear and obvious, jasna in očitna. Sigurno se strinjam se z Damirom, mislim, da res gre za to, kaj vam rekao, da ipak mi kot igralci vemo razliku med igralcem, tako i oni kot sodniki, mislim da samo zaradi tega ga oni nisu klicali, jer vemo vsi da je trenutno Slavko številka ena in to treba razumjeti. Kot je Miran rekao, vsi delamo napake, ja, tako ja. I oni, vsi smo ljudi. Ja. To treba razumeti. Torej, to je super zadeva iz igrišča, ne? To, kar zdaj se nije odgovori. In tudi Raka je bil kapetan. Posod je hierarhija. Tudi na igrišču se ve, kdo nosi žoge v ekipi, kdo pa je lider, ne nujno kapetan. Dodal, samo, da. Če bi bil Damir v var sobi kot mlad sodnik, bi poklopio Slavka, ja, tudi. Zato, ker je to, kar je on rekel, se je hierarhija. Sam, če si ti mlad, pa če si hočeš nekaj narediti, pa če vidiš to v studiju, si upaš to narediti. Pa bilo kdo je. Okay. To je moja. Če bi bil Dame, pa če imaš ambicioznost, bi klical njega. To je moj mislim. Dobro, še enkrat pa lahko... Majc je evropski sodnik, ni zdaj spet tako mlad. No, bilo kdo, ja, no, sam tako. Ne, pa spoštujem. Samo da ne zaidemo, zdaj smo preveč okrog Davida. Fant je naredil napako in gremo naprej. Ja, tako je, vsake so in se bojo dogajati. Pomembno je, da tukaj ni nobene namere, enostavno ne bi rad, da zdaj tukaj se zlije gnojnica na njega. Vsi grešimo,
Tako videli je. Smo včeraj v Argentini, se v zadnji minuti zgreši kazenski udarec, na to je čista priložnost, ko je odbita žoga in igralec nažge žogo izmed stadiona in ekipa ni prvak. Celo leto je šlo v pozabo. Ljudje smo, grešimo. Če kdo ve, seveda, kako je narediti napako in kdo edini nima pravice na napako, je to sodnik. Točno tako vse človeško, ko se na koncu zadeva prizna in ko si nalijemo čistega vina, potem ni nobene težave. Prav gotovo ne. Se zdaj vrnemo v Maribor. Maribor, Domžale, tretji gol Domžale iz 71. minute. Jakupovič je bil tisti, ki je dosegel zadetek. Durdov pa je bil v prepovedanem položaju, potem pa je stal tam nekje na liniji gola. Damir, zdi se, da je tule vse čisto, bolj hipotetično naše vprašanje, zato da bomo vedeli v prihodnje, ne, kaj bi bilo, če bi se žoga zadela Durdova? Ja, torej zadetek je regularen, ker ga ni zadela, on je samo v ovsed položaju, torej to ni kaznivo. Ne vpliva na... ne vpliva na nikogar. Zdaj, če prosim režijo, da sliko pokaže. Od začetka pa verjetno pri strelu Jakupoviča bomo zadevo ustavili. Spet je treba Davida tukaj pohvaliti. In tule bomo ustavili, stop. Neposredna bližina, ekstremen šprint in takih sodnikov je malo. Torej vidimo, da je napadalec praktično v vratih in če bi ga žoga zadela, če bi še stal na igrišču, bi to bil prepovedan položaj, ker pa ga ni zadela, je zadetek regularen. Če bi ga pa zadela in bi on stal v vratih in bi žoga torej že prešla celotno golovo črto s celotnim obsegom, bi spet bil zadetek regularen, ne glede na to, da bi ga zadela, ker bi ga zadela, ko več ni v igri. Se pravi, če stoji v vratih, ni več v igri? Če stoji v vratih z celotnim telesom, ja, torej premer žoge, torej mora biti igralec. Celotnim telesom plus premer žoge. Ker če se žoga dotika črte, je še vedno v igri. Tule je bilo vse skupaj na meji in res bi bilo zanimivo, kakšna bi bila odločitev. Če bi ga žoga zadela, manjkalo pa je zelo malo. Ni ga zadela, ampak če bi ga zadela, bi pa potem tukaj... Da, on je daleč od goma, stoji van igrišča. Neutralno, totalno. To je brez zveze sposob. Ja, o tem ni nobenega dvoma. Mi smo se samo spraševali, kaj bi bilo, če bi ga žoga zadela. Kaj ti zdaj boste videli v naslednji... Če bi ga zadela. Zdaj je gol, on je v golu. Ja, ampak vidiš, on se zdaj z nogo dotika črte. Ja. Če bi ga žoga zadela, ne bi bila s celotnim obsegom in bi bila še v igri. Aha. In bi bil offset. Aha, ja. On bi mogel biti malo več kot obseg žoge v vratih, da ko bi ga žoga zadela, mora žoga biti cela. V golu pomeni, da je gol dosežen in da ko ga zadane, več ni v igri. Imamo pa zato goal line technology, ki pa potem točno pokaže, kje je bil trenutek stika in kje se je žoga nahajala. Ja, ampak ne vem, če imamo v slovenski ligi že goal line technology. Morda na evropskih tekmah. Tule pa se bo zdaj v naslednjih posnetkih še bolje videlo praktično s tistim zavrati, kako blizu je bilo vse skupaj, ker se mi je zdelo, da se je Durdov tule bolj ukvarjal s tem, da mu perc žoge ni podal in se je tule malce jezil, potem pa je sledil tale strel in tule bi ga skoraj da resnično žoga zadela, ko bomo v nadaljevanju videli spuščeno sliko tega posnetka, je bilo vse skupaj zelo blizu 3-0 za Domžale, na koncu povsem zaslužena zmaga Domžalčanov. Gremo še na zadnjo situacijo, ki se je zgodila ne tako dolgo nazaj v danes. Domžalah. Danes 11 metrovka za Radomlje. Tole ni ta situacija. Roka Zeca. Se pravi na obračunu Bravo Celje. Žoga se je sicer odbila od travnate podlage v roko Zeca na sredini igrišča, se je vse skupaj dogajalo. Rumeni karton Kramariču zaradi ugovarjanja, Damir, kar verjetno ni nič napačnega ali pa nenavadnega. Bolje zdaj seveda naše vprašanje, ali je to roka, ki je spregledana, ali dejansko to pač ni roka po pravilih. Tule se je žoga zadela, dotaknila roke Zeca. To je zelo pomemben položaj branilca. Torej, zame je on v naravnem položaju, žoga se odbije od tal in ga zadane. Torej, ni... Torej, zdaj v pravilih nogometne igre toliko namera več ne igra vloge, ampak dejansko tu je prišlo do odbitka, ker igralec ne kontrolira, kaj se dogaja.
in sodnik pač presodi, da ta roka je v normalnem položaju in da je bila zadeta, odbita, ko igralec sploh ne vidi, da ga žoga zadane. Druga je zadeva, če bi imel v tem položaju in bi on potem preprečil nek strel, ki gre proti vratom ali pa bodi si v predložek. Ker se pa tiče opomina, igralčevo je, da igra in ne, da izsiljuje in mobingira sodnika, kaj ne počne. In to je zdaj potem tudi v sodniški domeni, ali tega igralca pozove na red in ga uspe disciplinirati za svojo avtoriteto. Verjetno je Kramarič šel že preko meja in si zato prislužil opomin. A če bi se to zgodilo notar kazenskega prostora? Isto. Isto. Ni roka. Ni, ne, vse govorimo. Ja. Dejansko potrebno je razumeti kontekst. Ni vsaka zadeva črno-bela. Zdaj, če gremo iskati, pri rokah je itak najtežje. Že samim sodnikom imamo situacije, ko mi na seminarjih se pogovarjamo in imamo 6-4. Torej, sive zadeve so vedno zelo komplicirane. Tukaj ne vidim neke sive zadeve, ker igralec se ima pod kontrolo, ima žogo, ima svoje telo v normalnem položaju. Se ne moremo pričakovati, da bo vrnilec bil tako, ampak on samo stoji in žoga ga ne vede, se mu odbije v komolec. Mihaj, bomo zdaj pripravljeno še to zadnjo. Še ena situacija. Zadevo, 11 metrov ko za Radomljane. Nič spornega v povezavi z 11 metrov ko. Zdaj le vprašanje, Damir, ali je tu zadeva za rumeni ali morda celo za rdeči karton, torej še hujšo kazen za izključitev. Kazenski udarec opomin. Zakaj? Zato, ker gre pri posredovanju vratarja gre za borbo za žogo, torej za boj za žogo in po zadnjih pravilih, ki so se nekako pred 3 leti spremenila, da se onemogoči trojna kaznovana, spomeni, da bi tukaj igralec po starih pravilih bil še izključen, ter posledično bil kaznovan še, torej poleg kazenskega udarca prva kazen, izključitve druga še kazen na naslednji tekmi, se tukaj potem zreducira in gremo, ker je borba za žogo. Če vidimo, zdaj on zamudi morda 20-30 cm za žogo in gremo iz kazni izključitve na opomin, torej pravilna odločitev. Dobro. Nejc Kajtazovič je bil glavni sodnik te tekme, dobro je ocenil nastali položaje, 11 metrov, ko so potem Radomljani tudi izkoristili in na koncu prišli do točke. Samir, najlepša hvala. Prosim. Mi pa gremo naprej, zdaj si pogledamo, kaj se je dogajalo v ostalem nogometu. V zadnjem krogu druge slovenske nogometne lige smo videli nekaj zanimivih rezultatov. Na obračunu Fužinarja in Bistrice sta si kluba po pravi drami v končnici razdelila točki. V 90. minuti je goste razveselil Jaša Martinčič, globoko v sodniškem dodatku pa je za remi poskrbel Dejan Maksimovič. V boju za vrh je tokrat popustila Krka, ki je bila nemočna na gostovanju pri Iliriji. Rogaška je le remizirala s Primorjem, Alumini pa se je poigral za sedbo Vitanje z Bilje. Na lestvici je tako Alumini nazaj na prvem mestu s točko prednosti pred Rogaško, Krka pa je tretja. Na dnu ostaja za sedba Brinje Grosuplje, ki za Jadranom iz Dekanov zaostaja za 2 točki. Prvi strelec lige je še naprej Bamba Suso, a se mu vztrajno približuje Nik Marinšek z Aluminija. V mladinski ligi smo na vseh tekmah videli vsaj en gol. Na tekmah Mura Radomlje in Bravo Koper ni bilo zmagovalca, poln komplet točk pa so upisali pri Gorici, Iliri in Domžalah ter pri Mariboru, ki je dobil večni derbi z Olimpijo. Na vrhu lestvice ostaja Ilirija, ki ima pred Radomljami 2 točki naskoka, na tretje mesto pa se je povzpel Maribor, ki je točkovno poravnan s Celjem. Prvi strelec mladinske lige je član Radomelj Rok Štorman. Tudi v kadetski ligi je bil v ospredju večni derbi. V tej kategoriji je slavila Olimpija, ki je Maribor odpravila s 3-1. Remizirala sta le Bravo in Koper, do zmag pa so prišle še Radomlje, Nafta, Ilirija, Domžale in Celje. Na vrh kadetske lige sta se povzpela Olimpija in Celje, ki sta na tretje mesto potisnila Bravo. Slednji ima za vodilnima vsega točko zaostanka. Zelo zgoščena je sredina lestvice, na dnu pa so Mura, Radomlje in Gorica. Prvi strelec lige je še naprej član Domžal Luka Topalovič.
Preverimo še skupno lestvico mladinske in kadetske lige, kjer vodijo Celjani, slednji imajo pred Olimpijo 2 točki naskoka, tretji je Bravo, četrta pa Ilirija. Najslabše zaenkrat kaže Muri, Nafti in Gorici. Skočimo pa še v žensko ligo, kjer smo videli derbi najboljših ekip. Igralke kluba Nona Pomurje Beltinci so na Fazaneriji pred rekordnimi 900 gledalci ugnale Olimpijo in še povišale prednost na lestvici. Na preostalih tekmah so igralke iz Cerkelj nadigrale Krim, Ljubljana pa je bila boljša od Primorja. Radomljanke in Ptujčanke bodo na delu 2. novembra. Pomurje ima na lestvici že 6 točk naskoka pred Ljubljano in 8 točk pred Olimpijo. Brez točk je še naprej Krim. Prva strelka lige je članica Pomurja Anja Eferl. Vroča debata v studiju, da bi morali uvesti še kakšno ligo, kaj ne, Erbi? Seveda. Sploh niže lige, 3., 4., 5., da dobimo še več gledalcev, še več, da spremljajo vsi. In da potem oddajo... Da delajo 3 ure, 4 ure. Argumenta nikoli ne dovolj. Nič, tako kot smo se dogovorili med tednom, ukinjamo fantasy kotiček, dokler nama z Dejanom zadeva mislim, da je steče, to pošteno. Ja. Ne steče. Nisva se najbolj izkazala, moj kapetan je prišel s klopi, skratka, nič podvojenih točk. Koga si pa imel za kapetana? Lukiča. Smela izbira, ampak očitno ne za Riero. Nič, hecamo se, ne, brez Jake ne moremo. Jaka, pozdravljam v naši družbi. Dobar večer, Jaka. Dobar večer. Vesel sem, mislim, če boste že ukinila fantasy kotiček, da ga zaradi sebe, ne zaradi mene. Ko boste zaradi mene, potem bomo problemu. Dokler pa ga zaradi sebe, to pa vam seveda želim, mislim, da popravite. Ni, vendar ni bojazni, kljub temu, da nam gre slabo in tebi dobro. Prepričan sem, da vam bo šlo samo še bolje. Ja, samo na vzgor gremo Jaka. Slabše ne mora biti. Imaš prav. To pa si rekel sam. Kar se tiče vseh vas, ki pa vam gre malce bolje, verjamem, da imate ta krog v ekipi Tele nogometaše. Mihajl Klepač, 16 točk, 2 zadetka, najboljši igralec tekme med Muro in Taborom. Nasploh, seveda, lestvico smo pripravili nekako še čez dan. Mura in pa tudi Domžale, Mirko Mutavčič, čista mreža, pa zadetek tule visoko na lestvici. Potrebno je tule na 2. mesto dodati še Mitjo Križana, tudi danes strelca za Bravo, pa čista mreža, tako da ob 3 bonusa še 15 točk. Mislim, da je Mitja kar popularna fantasy izbira, obramba Brava, vemo, je ponavadi kar zanesljiva, tako da tule še manjka, torej Mitja, sicer pa torej, ja... Mura je res v dobri formi in temu sem se tudi malce posvetil v nadaljevanju. Tako pa če v fantasyju, potrebno je ujeti tiste, ki so v formi. No in tule bomo kmalo dobili tudi nogometaše Mure, ki zdaj res zbirajo lepo število točk v tem zadnjem obdobju. Če se bo vse skupaj obrnilo ali pa ste mi spet kaj pripravili, to ne vem, nekaj se smejite. Ne, aha, torej manjka ta grafika ali kaj. Ne, to pravičujem, spoštovane gledalke in gledalci, veliko krat mi kaj pripravita. Ampak ja, no, imamo tule torej, vroče muraše. Mirlin Daku poprečil na zadnjih 5 tekmah več kot 8 točk. Tu dileme ni, enostavno je potrebno imeti tega napadalca v svoji ekipi. Mislim, da so vse naše ekipe, če dalje bolj črno-bele, tudi Tio Cipot, vse bolj popularna fantasy izbira. In pa Amar Beganović, bil je tudi kot predlog v enem izmed prejšnjih krogov, pa recimo tudi Žiga Kous, ki igra celo bolj napadalno kot je v fantasyju. Skratka, Mura je ekipa, ki si jo velja zdaj malce označiti v vaših fantasy načrtovalnikih. Ampak poglejmo še, kdo so tisti najbolj popularni nogometaši v fantasyju, kjer nekih velikih sprememb pravzaprav niti ni. Andrej Kotnik, tudi ta krog med strelci in ni čudnega, da je še vedno... Ja, pravzaprav v 2/3 skoraj da vaših ekip, v več kot polovici, tudi že Mirlin Daku pa, ko sem šel preverjati malce za nazaj, ta njegov odstotek res narašča, odlična forma pač to prinese sabo. Charlie Kvoemesi se je malce ohladil in ostavil, ampak še vedno ga ne prodajate. Sam bi kar nekako dejal, da Charlie svojo individualno kvaliteto, ja, morda ga še malce zadržite. Roko Baturina je plačal davek slabe krize oziroma slabe forme Maribora, ni zadetkov, zadnjo tekmo je začel tudi na klopi, tako da ni čudnega, da tale rdeča puščica, Marcel Ratnik pa, ja, vrnil se je Matevž Vidovšek in obramba Olimpije je spet bolj čvrsta. Čeprav Marcel je šel na zadnji tekmi iz igre v 58. minuti, tudi Dejan Kima, ker to je nočna mora fantasy menedžerjev. Branilci morajo seveda igrati do 60. minute,
da dobijo tiste dodatne točke. Dejan, ti imaš... Preko 60. Preko 60. Mislim, da je bil zamenjen v 60. Mislim, da so se ravno vrtele tiste sekunde, ampak ja, da čisto razjasnimo. Če iz igrišča stopi, preden se obrne 60-0, tega bonusa ni. Če se ob 60-0-1, ta bonus je. Tako imajo Angleži in to smo povsem prevzeli od njih. Ja, oni so pa doktorirali iz te zadeve. Oni pa toliko denarja, kot ulagajo, bi lahko, mislim, da mi za eno njihovo fantasy oddajo posneli 5 naših celotnih oddaj. Mislim, da ima skoraj 11 milijonov igralcev v tej sezoni. 50, ne 5, ampak ok. Ja. 11 milijonov igralcev v tej sezoni narašča število tudi pri nas. Pri nas nas je zdaj nekaj več kot 2500, lani malce čez 1000, skratka. Neke rastemo. Dobre stvari delamo. 150% rast. Tako. Ja. Vse v številkah. Vse. Numbers, numbers, numbers. To rad pravi Albert Riera, prvi na lestvici. Dajmo mu verjeti. Bravo, Jaka. Hvala, Jaka. Prosim, prosim. Zdaj pa še ena zadevščina. Prihodnji teden se ponovno vrača magazin Pod prečko. Kaj vse se je dogajalo torej v tem mesecu, je pripravil in pogledal kolega Matic Burazer. Poglejmo si krajši napovednik, magazin Pod prečko. Ja. Neka napoved? Ja, upam, da bom lahko vsaj izenačil, če ne premagal ga. No. Bravo. Kjeri? Ja, igravci? V redu, oni so v redu. Jih razvajate? Ja, ja, preveč, preveč. Ja, mogoče ima preveč. Velike zbire, preveč zbire. Zanimive zgodbe našega... Ja, mi da so pa brez. Našega nogometnega... Zakaj je Radomlje igrajo v Domžalah, če imajo tako, tako fino kuhinjo? Smelo vprašanje. Ja. Vprašanje. Prihodni teden od torka naprej na naši televiziji. Ko boste izvedeli tudi o Erminu Rakoviću, še kaj več, kar recimo danes z Miho nisva vprašala. Kako je bilo na snemanju, Ermin? V redu. V redu? V redu. Ne bomo nič izdajali, da bodo gledalci lahko nestrpni. Poglejmo si pare prihodnega tedna prve lige Telemach. S tem bomo razkrili tudi, kje se bomo s studijskim delom malce podružili. Domžale Gorica, Tabor Radomlje, Celje Maribor, Olimpija Koper. Tu bomo začeli pol ure prej, torej ob 14:30, ter Mura. Bravo. Bravo, Miha. Bravo. Bravo pa tudi vsem, ki so danes sestavljali z nama dvema tole oddajo in pa hvala lepa obema gostoma. Ki sta zdržala z nama 2:30. Hvala vam za povabilo. Hvala resnično, da ste se odzvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, da ste bili z nami. Že v petek se nadaljuje prva slovenska nogometna liga, Domžale Gorica, uvodna tekma. V petek zvečer ne smete zamuditi, kakor tudi ne, prihodni ponedeljek nove oddaje Pod prečko. Lahko noč. Lahko noč.